tvojo jahtinjo. Povabi me. Dragi Merlak, daj na jahto me povabi. Sem reven fanta, dopust razrabim. Dragi Merlak, daj povabi me ti. Ti masiral bom noge in nosil smeti. Merlak, bova pila drago cedevito. Hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlak, midva sva bez frenda. Začel si s kripto in danes jahto maš. Zaslužil hitro, kot da si mafijaš. A jaz sem na soci in na morje grem v kat. Daj povabi me na jahto, brat. Merlak, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj. Dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlak, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj. Dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Dragi Merlak, daj na jahto me povabi. Sem reven fanta, dopust razrabim. Dragi Merlak, daj povabi me ti. Ti masiral bom noge in nosil smeti. Merlak, bova pila drago cedevito. Hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlak, midva sva bez frenda. Če si boš želel, ti bom urejal sramne dlake. Skuham ti vse od kolaža pa do musake. Ti vlagal boš v kripto, jaz vlagal zelenjavo. Povabi me na jahto, če želi zabavo pravo. Merlak, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj. Dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlak, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj. Dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Dragi Merlak, daj na jahto me povabi. Sem reven fanta, dopust razrabim. Dragi Merlak, daj povabi me ti. Ti masiral bom noge in nosil smeti. Merlak, bova pila drago cedevito. Hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlak, midva sva bez frenda. Pa kva si ti mal noir. Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. Ona sija mi u mraku, crna ko Maroko je. Kako sija mi u mraku, kad crve ko Maroko je. Jebote, mala je otro Černobil. A još želim samo da je kući vodim. Što sam rekao Černobil? Ujebote, mislio sam... Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim sto na sat. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim sto na sat. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni sat. Ona je živa vatra, skupa ko Dubai. Kupio, ja sam jahtu, grmi kao zmaj. Ona je princeza moja, ne smrdi mi na luk. I kad bude stara, kupit ću joj kuk. Aha. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli taj kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću joj Gucci i neki zlatni set. Oh, yeah.
Volim te, Kiki! A danas nastupamo skupaj, gdje ste hejteri? Gdje ste maut? Ona vuk, ona mi se bali, jer ti mi se manta! Ne neće BMW, ja želi sa mnom dete. I zakaramo ti, ha, zakaramo ti! Hajmo sada, svi na Zadna spavar, majko mu ja na poludi. On mi ljubav fali, on na ronavu. Pogaš kaj ti povijem, mala je više. Ako zlomim. Prodeo sam bok trude, popio sam skuter. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca in takrat se stream začne. Jo, brabe, ok, ti si moj trenutno najmanjši gost, jaz mislim, da, tako da... Ampak v malih flaškah je strup. Ja, to je res, to je res, bivša je bila tudi majhna. Tako da, živjo, kako ste? Danes je malo manj vroče, ni vroče, ne? Ne, danes je prav super. Ko smo imela spet, ne, pusti tam internet, po moje zeba. Aha, ok. Tu je, če tu viš, zakaj zašteka, javi. Okay. Danes je po moje, oziroma ko sem imela s Perotom stream, stari tu not je bilo ene 79 stopin. Jaz sem dost poletja, meni je prav vrej, bo zima zdaj. Pizda, sem opazil, da bolj kot se staram, bolj imam rad zimo, res. Pa če ja, samo veš kaj, da pa je avgusta že jesen, to pa tu je ni. V toplicah smo bili dva dni nazaj, v teh toplicah, kjer je ona slika nastala, veš, ko si je dal gor. Ko je bilo tako grozno, da smela kopalke, ker to pa ni primerno za toplice, res. To pa ni primerno. Veš kaj. Pa sem si mislila, sredi tega, avgusta hojimo v terme, pa na zebe, ko da smo novembra že. Ja, se veš kako pravijo. Da rozej, prvi dež v septembru in je poletje konec. Ampak september je trka na vrata. Trka na vrata. Tako da ja, dragi moji, z mano je Laura. To ste pač, ko sem dal kjerega gosta, bi radi videli, da sem malo tudi vas upošteval. Je bilo kar nekaj zate in sem rekel, ajde, te povabim. Augusta bom še, oziroma augusta, septembra, bom še bolj zabaven način, pol pa gremo spet naprej na malo bolj resne tematike. So mene zanima, zakaj so, mislim, zakaj so glasovali, da bi radi mene videli tu. Ja, ne vem. Verjetno, ker si pač gobčna. Še vedno me nimajo dovolj. Nisem pač, še dovolj bedari povedla. Pač ljudje... Se lahko že vidimo po mojih streamih, kot je resna tematika. Ne vem, punca, ki je prebolela rak, gasilc, ki je pomagal gasiti Kras. Povprečen odziv. Kot je zabava, bum, bum, ogledi, vse, ne. Tako da ja, ljudje, Slovenci oziroma cel svet imajo raje, bom rekel. Pač samo, da je zajbancija, ne. Sam več, jaz sem bila po moja narjena malo za tudi svet. Ker mene vsako med prepozna mi reče, točno sem vedel, ali pa točno sem vedel, ali bo nekaj točno takega iz tebe. Ampak tako srečen, pred sanskim moškim nisi pa nikjer bila v kakšnem nekem manj znanem šovu. Ne. Nikjer. Sem se pa prijavila za Big Brothera, veš kdaj, 2016. Ja. Pa so me takrat je srbska produkcija bila, pa so me klicali takrat pol na neko tisto drugo ali tretje kolo, kak je bilo. Potem nisem šla, sam te sem bila premlada, bolj še nisem te šla. 18 koliko si zdaj smo stara? 24. Aha, ja. Sem mislil, da, da si manj. Pravem okay. času je to. Ok, se pravi, koliko si imela followerjev na Instagramu pred sanskim moškem? Se spomneš? Ja, 500. Ne, Jurja 200, Jurja 300. Sem. In zdaj jih je? 42. 42. Jaz pa cel life garbam, pa se fukam, pa delam, pa snemam, pa jih imam komaj 15. Sam veš, kaj misli, meni je to, že prej sem pač na Instagramu objavljala isto ko zdaj. Ni zdaj to, da zdaj se objavljam, ker pa imam zdaj neko bazlico. Jaz sem prej glih tako vse to, kaj zdaj devam gor devala. Zdaj je verjetno malo več reklam, razen tega, ne? Sam veš, kak je prej reklava.
ponujajo ti svašta, ne? Sam ne spremeš pač, vsega. Itak da ne, mislim prvo ti moraš veči, da sploh spala v neki tvoj kontekst, ne? Mm-hmm. Ne vem, ko sem se odločila hoditi ful v fitness, pa me kontaktira podjetje, ko se ukvarja z, ne vem, oblačili za fitness, pa tak dalje, pol valjda spremeš, če ti je všeč izdelek, ker to se upada pač z tvojim načinom življenja. Ko pa so mi ponudili nekaj bliže za odvajanje kajanja, ne, pa kot vidiš, kaj bom to sprejela, pa se delala norca iz ljudiče, pa... To so, to so tistimi, tisti so mi najbolj zanimivi, kao hardcore športnik, wow, šport, šport, čez 10 storijev, pa ledeni čaj, sola. Naprimer, ja, veš kaj, mislim, ne moreš ti... Bullshit! Tega, mislim, ne moreš, ne, niti, ni, niti se me ne zdi fair, ker pol bi ljudje videli, ko me sledijo na Instagramu, da pač nekaj ne štimo, meni bi bilo kar nekaj, bi se počutila, kaj te jaz govorim, ker se pač lagat ne znam, ne, res se ne znam lagat. Ma ja, kaj ću, danes... Je teh ponud milijon in ja. Problem je tudi, če, če jih vse sprejmeš, pol bom rekel se sam sebe ujameš na past, ker veš, več ne veš, kaj si zagovarjal, kaj si cool, kaj je cool, kaj ni cool in potočneš bluziti za, kot je takrat cool mama sita, preden je tisti njen sploh probal za skušati, ona že rekla, da ima dober okus, jo. Sploh probal ni majster in pol je to tisto, to je, mislim, da je že robotika, ne? Ti, ti že kar govoriš, da to je ful dobro, to je ful fajn, čeprav nisi sploh probal in... Ne, meni, meni je to tak, ne, ko to, tako so, tako je Gregor rekel, da so že oglasni pa nuji, ne. To je pa moja, oglasna deska, to je pa moja beseda. Ja. In to sem jaz izumil in prvič... ja, prvič javno, sem prišel s to majico k Peru, tu na stream. Res? Tako da to je, to bi jaz mogel patentirati. To bi jaz mogel zaščiti. Samo res je takrat je dal ful totih tvojih izjav iz tistega videa, ko si dal Good Influencer. Aha, ja, ja. Ampak res oglasna deska je pa moja fora, tako da... No, prosi, da sem ti vkradla fora. En euro, vsake ću vsi usposodite, hvala. Jo, tak je to. Ja se, če mene prašaš, je Grega to čisto prav povedo, da se na ljudje malo zamislijo, pač komu sledijo. Ampak ne, jaz vedno gledam tako, da imam čim več, pač ker ljudi itak najbolj zanima osebno življenje, ne? Kar ga jaz kar dosti pokažem, pa vseeno pa ne grem v tisto ekstrem, ker pa če sem se jaz odločila izpostaviti, to ne pomeni, da se je moja družina, prijatelje. Tisti ga pač, če mi je ok, da posnovim, kaj se mi dogaja v privat življenju, pa pač posnovim, ker se mi zdi pač, da to ljudi najbolj zanima, zato večinoma na Instagram i tak tega objavljam. Kaj pa ti rečejo, kdaj tvoji doma, joj, Laura, ne objavljaj tega, ne utikuj se? Ja, zdaj, na primer, ko je bila to ta zadnja drama z starejšo gospo, ki je ne bom mi delala reklame več. Sigurno, s Carmen. Prišla... Ja, hvala. It's... Carmen, ja, sem nekaj sem spremljal pri... Kje sem videl? Ja, dobro, na TikToku, ja. tisti voice, glej, ko vsakih 2 sekunde reče, glej. Glej, kak, ne, kaj že rečeš, čaki malo, Lubica, glej, ko boš ti toliko stara ko jaz, pa ko boš ti to, pa ko boš ti ono, joj. No, to je en tipičen primer tega, ko je Grega rekel, pazite komu ali čemu sledite, ne. Viš, jaz nikoli, meni je vseeno, kdo kaj dela, kdo kak služi, kdo kak ne služi, samo me pa začne nervirati, ko je, v Mariboru itak vsi vejo, kdo ki kak, kaj za kaj spoza njo, ampak ko pa neke druge mlade punce, ne, naprimer ena taka, starejša gospa proba preslepi, to me nervira, ker pol vse mislijo, da pa je to normalno, da če imaš ti kao podjetje, da ti lahko okoli hodiš sem, tja pač ni to tak, ne, ker če ga imaš, pol si tega ne moreš privoščiti. Danes je problem, da ljudje nimajo več idej, niso originalni in vse, kar znajo, je samo iskati dramo. To je pač najlažja stvar. Ja. Napadeš nekoga, to smo mi včasih delali, ko smo bili 20 let stari. Fat boy, hvala za donacijo, Laura. A ja, to je pa moj kolega, ki ti je non-stop označeval na Facebooku. Aha, okej. Okay. Anže Lapršek. Ja. In je vedno pisal, ljubice moje, javi se mi. A ja, samo za se spomneš, ja. Se ga spomneš. Viš kaj drugače, imam automatizirano iz Instagrama, da mi vse objave pa story letijo na Facebook, ker sploh nočem kaj dosti vklapljati. Ker kaj na to tem Facebooku gor od ljudi, to pa je... Facebook je, bom rekel... Ne, Facebook. Facebook je ko ena beznica, ena gostilna, kjer gre vsa gamat. Ja, in ta gamat, bom rekel, na vse načine, z vsemi svojimi lovkami, povsod komentira, žali, bluz, evo sem objavil, da prideš ti, ni bilo 5 minut, je že bil komentar, ne, je že bil. Nekaj sam. Je že bil, želijo. A ja, umetno nekaj, ne? Umetno. Tako, ja, to je Facebook. Ja. Tako da, Instagram...
Ampak drugače je največ je bilo tudi teh komentarjev takrat pod članki. Veš kaj, nisem htela tega sploh brati, ker je pač itak brez veze. Ampak te folk včasih označi in pol ne veš kaj, pa stisneš gor in pol ti tiste najpogostejše vrže zraven tistega komentara. In tak najpogostejši komentar, joj umetne, joj cela umetne, pa takrat, ko sem bila voda in ni bilo ene stvari na meni umetne, nisem imela nič. Zdaj pa imaš kaj umetnega? Mislim pač usta imam napolnjena, pa malo imam botoksa v čelu, zdaj, ker pač me je motla guba in kaj zdaj. Okay. In si mislila, če so takrat govorili umetna, kaj bojo pa te zdaj, nimajo kaj več dodatnega za povedati, itak smo že vse zlajali, kaj so imeli. Tako da, če meni to všeč, itak pač jaz to nosim na telesu, če drugim ni pa pač. Čaki, malo sem bral o tem botoksi. Filajo z botoksom, pa še z eno snovjo. Ja, hialuronska kislina. Hialuronska kislina. To kaj? Je gusta botoks, aha. Pa samo v gube. In, aha, botoks gre v gube, ta hialuronska kislina gre pa v usta. Ja. Sam pač pri 25-ih ni gli ok, da imam tu gubo, ne? Preveč sem se jezla, zato sem mogla to zarešiti. In, veš kaj, samo, pridi samo pred mikrofon, please, da se te bo lepo slišalo. Ok, to tako se počutim, kot da imam pol nekje... Ja, jaz imam raje te mikrofone kot tiste bubike, ker... Tisto polsko. Mikrofonski zvok je le studijski zvok in tam vse hrušči pa se premika pa. Ja, veš kaj, kaj smo imeli s tem vodaj, ko smo imeli tu na obleka, ja, pa ne, nisi smel lasa dati preko pa. Ja, ja, vse o tem govorim, zato raje zakrije obraz in se lepo sliši. E, to je zdaj super. Se pravi, kaj pa te botoksi in te kisline, a to vpliva kaj, bom rekel, ne vem, pri 50-ih se bojo poznali iz kakšne stranske učinki? Ne, če to vse splahni, to pač, to daš noter in to se razgrajuje in to pač spusti. Se pravi, ne boš pri 50-ih tako? Ne, ne bom. Ali pa tako? Ne, ne bom tako, ko je Carmen. Dobro, samo ne mene upletati, Carmen, pusti me pri miru. Jaz bi rad mirno živel. Ne, saj ni sploh, sploh mi ni za o njej govoriti, samo pač to me za na pamet padlo prvo. Ja, dobro, sej danes, jaz mislim, da danes ne lih vsaka druga, ampak tem puncem, ki jaz sedim na Instagramu, skoraj vsaka druga. Ja, če pa je to že nekaj čisto normalno. Enkrat na mesec objavi, ko grejo se filat. Ampak dokler je to v mejah normale, pač jaz to podpiram, zato ker... Če pač te to naredi srečnejšega, ali da se boljše počutiš, pač zakaj nas v tem pač ful ne vem problema. Ko pa gre preko nekih mej, ko pač to zgleda že obup, pa da to že iznakaženo, to pa pol valjda meni tudi ni lepo, ker... Mene edino malo moti je te stvari, da potem mlade punce, marsikatero punco, ki to dela, jemljajo za vzgled in mislijo, ah, to pa je cool, grem tudi jaz, ne. In potem nekako, bom rekel, pritisnejo v kot, če lahko tako rečem, ostale punce, ki tega ne delajo, da imajo feeling, zdaj pa moram tudi jaz. Ja, ne, čeprav, zato jaz vedno, ko pač ne takega naredim, jaz vedno, pa še, ko sem že začetka pač govorila, da se mora vsaka v svoji koži počutiti ok. In glih zaradi tega, ne, ker je toliko komentiranja često, da je to tako hudo slabo, jaz pa glih hočem kontra, pa tiste punce, ko pa želijo, kaj pa pravi, da se pa tiste pol ne počutijo napadeno. Ne, jaz pač tu mogoče delam kontra. Ampak, dobro, se nikoli jaz nisem rekla, zapa si morate to da delati, ker pa ne bote, ne vem, lepe ali ne vem kaj. Sam pač, da se to ti mit malo znormalizira. Ja, problem je ker to. Ker pa, naprimer, si grejo pa nekaj delati, pa pol to skrivajo, ker mi je pol zaradi vseh tih komentarov, jaz si pa umetna, pa nim neugodno, ne. Da mogoče, če pa enako, pa sem jaz, pa to pač pove iskreno, pa ne skriva, kaj si naredi, pa se pol mogoče tem, ko pa še želijo te stvari delati. Malo bolj zdi normalno. Ej, zakaj se ful ne vem tisti vprašan, ker je tako dole, če smo ma slab vid? Zdaj enkrat nič tako, ker ga pozdravljam. Zdaj spišala na, govorim v mikrofon, tu je. Brez zamere, blablabla. Daj mi povej, kaj pa OnlyFans? Ti ga za enkrat še nimaš. Kaj za enkrat? Ga lahko pričakujemo? Ne. Ne, sigurno? Sigurno, ne. Mislim... Aha, smo že na mislim? Ne, sigurno ga ne bom imela. Mislim, sem že pred časom razmišljala, ampak čist v drugi smeri. Ker načeloma, če daš sliko v kopalkah na Instagram, zakaj ne bi dal na OnlyFans, ja, pa imel nekaj od tega, ampak pol je problem to ljudem okoli tebe razloži, da pač ti ne devaš gor nogih slik, pa da ne devaš ti gor ne vem kaj, to kaj delajo, pač ene, ker pač ene uničuje ogled OnlyFansa, ne. Če ima Ksenja gor pač neki nivo, neko ne vem kaj, pol ga pa ena mogoče nima, ne. Tako da... Ja. Bo treba iti v pornografijo, če bo treba zaslužiti. Ko govorimo za služko, ti, ki bolj poznaš te punce, a res služijo tak denar, kot pravijo, po 5 jurjev na mesec in tako naprej, a je res tak cash v tem, res zaslužek pa res ne vem, ker ti kogarkoli vprašaš, začnejo vinkarit,
Ker jaz sem mnenja, da če ti res zaslužiš ja. Masno, poveš direktno, ja, lej, ne. Kot da češ v inkarit, mi že smrdi. Ja. Ja, jaz ne vem, ne, jaz dobeni ne gledam na bančni račun, to, kaj meni lani, ona nekaj se dokazovala, pošiljala, to je bilo slabo, ne. Koliko? Ja, če ti meni pošliš, da imaš ti 1300 euro na računu, ne vem, kaj bi na to bilo, pač jaz ne obsuvam dobenega, koliko kdo, kaj imam, ampak ne. Ne vem, jaz ne vem, koliko je v tem zaslužka zna biti, koliko se nekdo s tem ukvarja, ker tam je veš, kak je tam. Ti imaš neki profil, ko ti ljudje plačuje na računine, pol pa še ti za vsako dodatno sliko, ki jo pač pošleš na okolje, zahtevaš, zakodiraš z nekim denarjem, pa za vsako sporočilo nazaj lahko zahtevaš, pač koliko si sam postaviš, ne. Tako odvisno, koliko se pač punce s tem ukvarjajo, lahko da jih ima ena gor pet naročnikom, pa se s temi petimi toliko ukvarja, pa jih toliko plačujejo, da naredi pol pet jur, jaz ne vem, možno. Itak, evo, sedaj lih zdaj napisal iShare, Sanja Raus dobi 15k na mesec. Ampak kako to ve, a veš, kaj ona pokaže, bančni račun, kaj ne, mislim, vse če se znajde, 15. Hvala Bogu. Če se znajde, hvala Bogu, samo... Se pravi, v pol leta imaš stanovanje. Ampak veš, kaj je druga stvar? Že jaz, na primer, ko sem se samo v eni odaj izpostavila, imam težavo s tem, mislim težavo. Če ti hočeš vseeno dokaj normalno živeti, ne, med partnera, med vezo, med polenka družino, že tu je problem zdaj, ko si ti enkrat javno izpostavljen, ker vsak, ko bo tebi ok, pa da boš ti njemu ok, ne bo tega sprejel. To pa OnlyFans pa je še par stopnič konkretno više. Ja, zapečatiš si nekako, bom rekel. Ja. Prihodnost, ki te lahko drago stane. Danes pa, včasih ni bilo tako, včasih recimo niso ljudje toliko pregledovali, kaj kdo dela. Danes so telefoni, samo dva klika, tri, že vidiš, kaj dela Valkman. Ne? In problem je, kot si rekel, ti priješ na razgovor za job, poveš ime priimek in verjamem, da danes po moje delodajalci sigurno grejo pogledati socialno mrežo. In pol vidijo, da si pač tako kot si, idiot, kakorkoli, in evo, žal, te nismo sprejeli, ne. Vse to, jaz, na primer, mogoče sem si, ne, 100 vrat odprla s tem, pa mogoče drugih 100 zaprla, ne. Že s tem, ko sem samo v samskega moškega šla, kaj še lepo, OnlyFans pa to. Ampak tem punce, ko pač to delajo, pa pač po eni strani svaka čas, ne. Mislim, ker mi je totalno vse eno. Ma, ja, to sem že predelal, ampak edino naštekam ženske, ki imajo otroke. To me pa malo mimo, ker ta Frodz bo enkrat videl te fotke, ker kar je na internetu je večno. To je to. Kot pride tvoj tič, tvoja rit na internet, to je to, to je večno. To imajo danes vsi en screenshot. V trenutku, ko ta screenshot ima že 60 friendov. Ja. In itak, da se bo zvedelo, čigav je ta otrok. Itak, in pol bojo začeli ga, ule, tvoja mama je to delala 20 let nazaj, si po ne vem. Pa ker problem jaz v tem največji vidim, da se lahko čisto vsak, ko pač ima tistih, ne vem koliko ima po naročenju, 30, 35, 40, ne vem koliko, vsak, ko pač ima to v žepu, se lahko tam gor prijavim, ti pol ne veš, kdo je tam gor, ne, to je malo tako. Ja, nazadnje tvoj šef gleda svojo zaposleno, kako, ja, sej to, ja. Kako ona to drma tamburico. Ja, ampak ok, vsak je gospodar svoje sreče. Mogoče bo pa to normalno, mogoče bo pa tisti otroci, nimajo mam, ki so bile na OnlyFansu, lih, kaj tvoja mama ni bila na OnlyFansu, ja, sramota, se to tako obrnilo, spizdi iz mojega peskovnika ven, ja, tvoja mama je bila, pridi. To sem zadnjič glih razmišljal. Nova normalnost. Mi smo bili ena generacija, ko naši babice pa dede nimajo pojma o tem, kak z Instagramom, kak s Facebookom, kaj pa če bomo mi pol generacija, ko pa ne bo znala, ne vem s kako platformo, kaj se bo vse še ustvarilo. Jaz bi včasih, ne, ne, tega reči tu rekla, kako bo rekli, da spodbujam nasilje ali kaj. Aha. Jaz bi najrajši, da gre vse od znova, da se vse enkrat zruši, da... En komet, da nas zadane. Ja, ne vem, mislim... Jaz vedno pravim, da nas mora zadeti komet, ki bi spucal samo nas, narod. Živali bi pa postil. Ja, ja, jaz sem tudi rajši ponovadi živali kot ljudi. Ampak, ja. Ne, da bi šlo vse od začetka, veš, časih so pač ljudje, tako gledam še svoje starše, oni so si mogli za nekaj pač boriti skozi, ni bilo vse tako napladno glih, pa delati, pa hiša, pa dan danes pa tako malo ljudi, ko si spošel nekaj lahko ustvarijo, pač ker so že pogoji tako nemogoče po eni strani. Pač nekaj so imeli, nekaj cilje, ustvarjali so se nekaj, sem videl naša generacija, pa je... Ja, včasih ni bilo OnlyFansa, ni bilo sponzorjev. Dobro, sponzorji so bili, ampak predvsem za, bom rekel, športnike in tako naprej. Ja.
In so mogli, se razvodili. So mogli s tem narediti hišo, vzgojiti otroke in tako naprej. Ne? Pa tudi tisti vrhunski športniki niso bili toliko plačani, koliko bi mogli biti, za moje pojma. No, dobro, to v Sloveniji še dan danes. Ja, ni. Definitivno. Marko Engelman, hvala za donacijo za klimo. Yes. Do novembra moramo zbrati za klimo. Sam te si boš mogel na toplo štimati. Tukaj, ko je zima, imam radiator, tako da to smo ni problem. Mm-hmm. Je pa problem... poletje, ne, nisem si mislil, veš kaj mansarda je. Mansarda je... Vse tučala tu. In itak, mansardni prostori so takoj bolj, bolj vroči. Sem živel že v par mansardnih stanovanjih in to poletje so neznosno. Majhen je in nizki stropi so. Da bi bili stropi višji, bi bilo že malo boljše. Kaj je napisal, vprašala Laura, če bi šla na Mars, če bi imela možnost. Z mano, evo, Gucci mama te sprašuje, če bi šla z njo, z njim, na štruklje. Je štruklje? Ne. Ne, ne maraš štruklje? Ne. Zakaj ne, vse so dobri. Dobre. Jaz temu pravim, kako ne, slovenska sirnica štruklje. Kaj pa rada ješ, ko že govoriva o hrani? Suši imam na raj. Suši? Ja. Piza nisem ga še probal, stari. Kaj? Daj nehaj. Mi je to za Ksenijo, si vsake toliko oni veliki pakl zamena, pa tista sojena omako, pa to mi je najče. Kje imajo najboljši suši? Pariš. Ne, to si, mi je kupimo, imaš šporo, imaš v Lidlu, imaš vse, pa so to te velike, take. Pa to pikaš z onimi palčkami. To pa, kitajsko, riš. To. Kitajsko je kar. Postiva zdaj hrano, ker bo mlačen. Daj mi zdaj ti povej, itak odkar si šla v ta famozni šov Sanski moški, so se usuli in followeri in vse. In verjamem, da se je tudi dosti ljudi norčevalo iz tvojega izgleda, sklepam, ne? Kako se to... To je bilo zate verjetno nekaj novega, ali si bila že kot otrok? Ne, veš kaj? Kako se ti soočila s tem? Ajde, mi, ki smo 15 let stari mački, se počasi, ne? Ampak ko ti prijaš iz šova ven, to je penetracija, paf, iz prve vsi, debela, grda, nos, umetna. Kako to v tako hitrem času predelaš, da se ne sekiraš in da si, ne vem, da si ne narediš kaj, ker... Narediš kaj? I zna bi to problem. Mene recimo na začetku je to ful bolelo, ko so me žalili, ne? Ampak jaz sem to skozi leta se naučil, da mi je vseeno. Mm. Ti si pa dobila takoj šus. Mm-mm. Mislim, ja, dobila sem šus samo, tako sem ti že prej rekla, jaz prvo kot prvo tega nisem brala, drugo, kar je, že ko sem jaz hodila na audicije, ko sem študirala, če mi podpisala pogodbo ali ne, mm-hmm. sem pač vedela, v kaj se spuščam, ne? Če se ene niso zavedale, v kaj se spuščajo, jaz sem se. Mm-hmm. In takrat, bolj kot mene skrbelo pač ljudi okoli mene, pa to, pa ono, pa tisto, ampak jaz, če ne bi bila perajtna, to ne bi šla. Ne? Ti, če nisi človek za te stvari, itak, da prije dobro, pride slabo, ti pač, če nisi, zato ne smeš iti na televizijo, ne smeš se sploh na doben način izpostavljati. Drugo, kar pa je, da sem jaz v času snemanja Sanski moški, pa bolj po snemanju, po moje, zgledala daleč najslabše okay. od vseh obdobij mojih. Ko gledam slike od predodajo, pa ko gledam slike medodajo, pa ko zdaj, mm-hmm. to je bilo obdobje, ko sem jaz po moje najslabše zgledala. Kaj ja, ko sem delal to slikico za YouTube, pa sem pol iskal malo članke, da vidim, o čem govorimo, ja. Ja, dejansko je bila razlika, dan in noč, ne. Mislim, tako, ja, če gre kdo po mojem Instagramu pogledati slike stare, ne vem, 4, 5 let, 3 leta, ne vem, pa če pogleda slike zdaj, pa če pogleda slike vmes, pol vidi to, ne. Jaz pa sama sebe pač, ne vem, vedno vidim isto. Komaj, mm-hmm. ko vidim slike, vidim jaz neko razliko. Ja, se to je vsak človek. In mogoče pač mi je v bistvu vredo, da sem najslabše možno zgledala med snemanjem, ker če me to ni ojačalo, najbolj na svetu me nič ne bo, ne. Je pa res, da... Jaz nisem vodaj, tako so druge jokale, jo se mi je to zgodilo, pa se mi je to pa bivši pa družina. Meni se je tudi marsikaj žene zgodilo, jaz bi lahko šla vodaj na karto, igranje, žrtve, smiljene, sama sebi bi lahko bi govorila svašta notri, kaj se meni žene zgodilo, pa nisem ene stvari notri povedla. Si kaj za... Ene šipke točke mi dobe ne more našli, da bi jaz notri spostavila od bilo česa. Si kakšno stvar v sanskem moškem zaigrala, da so ti rekli, da naredi dramo? Ne, vse je bilo ne, prisno. Ja. Jo, kaj sem tudi, ne, se pravi, mislim, če bi meni nekdo rekel, ti moraš pa zdaj to reči ali pa to narediti, jaz spoh ne bi šla, jaz bi takrat pač zapustila prizorišče in to bi bilo to. Me smo tam noter pozabili, da se sploh snema, me smo tam noter pač živele. Mislim, to je njihov namen, da pozabiš, ne? Ja, ampak pač noter je vse potekalo, v bistvu čisto normalno, vse če bi vsakega
ko gleda to, da jo zaprli skupaj z 18 drugimi, pa s celo produkcijsko ekipo, pa vsemi bi pač videl, kak je to, mislim, življenjsko, da se z enimi razumeš, z drugimi ne, da pač prije do konfliktov. Ampak naprimer, z enimi, ko smo se ful kregali pred kamero, smo se lahko pol, ne vem, če spore normalno pogovarjali. Ja. Enih par pa bilo tako, ko pa se sploh nisi mogel. Mislim, nismo me pred kamero igrali prepiro, ampak pol se malo skuliraš, malo miriš in tudi ni bilo tako hudo, no. Da mi se pove, ko že govorijo o te vdaji, grejo še malo predelati pozitivna izkušnja ali negativna. Oziroma bi ponovila še enkrat to. Ja. Bi. Ja. Se pravi, mislim, imaš kakšno slabo izkušnjo s produkcijo, oziroma so delali z vami cool. Ja, ful. Res, so. Jaz smo si med zmisli, hočemo imeti Red Bulle, pa hočemo to, so nam prinesli drugi dan. Rajmo kaj iz trgovine, smo vsake 2-3 dni se z nam delali, so nam prinesli. Res, pač, trepalnice, nohte se so nam nadelali, okay. Vse, kaj pač je bilo treba. Tak da, meni je bilo hudo, ko sem šla v domovno, jaz sem ful se jokala, jaz sem bila po moja edina, ko se je jokala, ko je ven letela. Ja. Ampak vsi so pol misli, da zdaj, izključno zarače gla, ampak jaz v bistvu, meni je bil šok menjati prizorišče, ker se jih ful hitro nekaj adaptiram po navadi, pa mi je bilo fajn biti brez telefona ful. A telefone so vam prepovedali ja. Upravo? Ne? Mislim, vzeli so jih, ja. Da ne bi kaj posneli in to. Ja, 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 ja. Itak. Kaj pa plačilo? Kaj? Brez, ni bilo nič? Mislim, to je bila dnevnica, je bila po zakonu, kaj pač mora biti, če si ti na nekem projektu, ne. In to je okolikih... Vse je Grega povejo že, ja. 24 evrov. 24 evrov na dan? Ja. Na dan? Ja. Se pravi, koliko časa je bilo to snemanje? Mesec pa pol. Mesec pa pol, to je 45 dni. Ja. Krat 24 tisoč evrov. Ja, malo manje, ja. Veš, kaj oni so snemali še bolj... Jaz, ko sem šla ven, so bolj še snemali... Obiske na domu pa finale, tak da jaz do čist do konca nisem bila, ne. To je malo manj. Ampak dobro, okej, okay, ajde. Pa veš kaj, jaz takrat je bila korona, jaz pa nisem znala, če bi šla ali ne. Sem dobro, če boljše pomislim, stroško etek nisem imela, za jaz, jeste imeli, ja, za pit ste imeli, ja, mnohte ja. In to je bilo vse zastojno. Ja. Ampak jaz se pravi, še da ti plačajo. Pff. Ampak jaz nisem šla te niti za denarja, niti zaradi prepoznavnosti. Meni je bilo tečno med korono doma, pa nisem vedela, kaj zdaj bi ali ne bi. Delala sem še trepalnice, en teden preden se je zaprlo, so me klicali, me skoraj kap zdela, ker me kolegica na skrivaj prijavila. Aha. Pa sem si mislila, pa dobro, tako je se zaprto, delati ne smem, te pa pač grem. Nisem študirala nič, pač. Kako ste pa imeli te, ko glede mask, cep, si mogo biti cepljen? Notri smo se testirale. A testirali, ja. Vsaka 2-3 dni. Okej. Okay. Ja. Takrat še ni bilo cepiva, veš. A ni bilo še? Ne, takrat še ni bilo cepiva. Ja, po moje vam bi težili, ali pa ne? Se pravi, dobro, testiranje je tudi verjetno brezplačno, ne? Ja. Notri so, mislim, da sta celo živela tista dva z nami, ali kak je že bilo. Ko sta nas testirala, ali ne vem več, kako točno je bilo, ampak ja, na 2-3 dni. Polona je edina, ko me čakala. U, testiranje, gospod, ona je, ko me čakala, ja. To pačko, no, zaz me, nam je bilo vsem slabo, ona pa, u, testiramo se danes. Kdo je pa najbolj faca iz te Pop TV ekipe, da si se najbolj poštekala z njim, z njo? Lahko, kako misliš Pop TV? Koga, iz Pop TV ekipe, ne vem. Produkcijske. Produkcijske, ja. Mi nismo imeli nekih, mislim, nismo smeli imeti sploh stika z njimi, zato ker so se bali, da bi to vplivalo na snemanje, ne? Če si kamer okay. Vama prašal, koliko je ura, ti ni povedal, ne. Dalje snema. Mislim, se pol se malo, navadiš, pa že, ko so videli, pač, da me to ne, pol pred kamerami nekaj debatirali o ekipi, ne? Ker se pač povala, ti je tečno, pa se zabavaš, pa kaj, ne vem, si žogo smo si metali, pa take neke finte, ampak ne, to je bilo pač ful profesionalno, drugače z njihove strani. Kaj pa, če si recimo izrazil željo, da to lih ne bi snemal, da se ne počutiš cool, so upoštevali to ali ni bilo vse, no, oni so snemali dalje? Mislim, mi smo pač imeli, mi smo približno vedeli, kako bo kaj potekalo, ne, zdaj pač bo branje pisma, zdaj bo ono, zdaj bo ono, in pol so ti povedali, tebe rabim za izjavo in... Ampak recimo, ne vem, da ti je nekaj šel na jok in si se pač zlomla, mislim, si jaz... lahko rekel, pusti me pete stran, ali nisi imel besede. To zdaj se spomnim, ti ne spomnim, ampak načeloma te ni motlo, jo sem, si. Ampak meni je bilo vse, no, takrat sem si mislila pač, če pokažejo, ko se kregam, najbolj pokažejo tudi pač, ko se jočem, tako da nima to. Me. Sem lepo, sledajte me. To mi je drugače, kot kolegica naredila. Steril bi jih v kurac. To mi je drugače, kot kolegica naredila, jaz se ji ful jočem, ona pa me gleda, ful mi je bilo bad, zunaj pol že. Ne. Pa se jočem, ona me gleda, pravi, stara, sorry, sem si mi ful lepa, ko se jočeš. Sem se spomnila tega. Ne, drugač pa ja, jaz sem
ni mi bilo bad, da me snemajo, ko se dočem ali bilo kaj, ker se navadiš kamer ful. Prvo večer sem si mislila, da gledam one kamere okoli, pa predvsej smo dobili za beat, pa sem si mislila, kaj te delam jaz tu. Pa pa se navadiš. Kaj je bilo pa najbolj naporno pri snemanju vdaje? Ko smo čakali tam na tisto ceremonijo vrtnic. Veš, prvo je to ta koktele zabava bila in potem so pač mogli pripraviti vse dolje in smo me smele na en pol ure pauze, uro pauze, odvisno kak kdaj. Preden smo začeli tisto izločitev snemati, tisto je bilo, tisto čakanje pa je res bilo najhujše. Pa pol, ko smo tam mogli stati pri miru, da on klical tiste vrtnice, jo, to je bilo res, tisto je bilo kar stresno. Se pravi, na televiziji tak to je tako priprav snemanje, pa je verjetno desetkrat dlje, ne? Ja, ja. Mislim, ja. Pol ste ponavljali ali ne, bilo vse, kar je bilo, je bilo? Ja, kar ni bilo, demo še enkrat, ne? Ne? Ni niti recimo Gregor, kaj da bi mogel ponoviti, ne? Ne? Cool. Zato je tudi on ja, mislim, postavil visoki standard, tako sem ti prej rekla, za drugo sezono, ker je on pač res en taki lik, ko se zna soočiti z večjimi osebnostmi. Mm-hmm. Ti redko koga lahko postaviš, pa da se bo stako, pa stako, pa stako lahko pogovarjam. Grega je kar postavil nivo ja. In mislim, da ta naslednji show bo zelo ogledan, ker bo itak firbec. Ja. Mislim pa, da ne bo na takem nivoju, kot da boš če glajem. Ja, sem sigurna, da. To je tisto kot, recimo, ne vem, Sam doma film, Enka je bila najboljša in to je to, ne. Vse, ker so potem poskušali... Sam doma se vsi deli dobro. Dobro, dokler je še igral... Vsaki decembar igral. Dokler je še igral ta, ne. Pol, kot so upeljevali nove igralce, to hočem reči, dokler ja. Je bil tisti prvi igralc, kako imajo že realnem... Tisti umrni? Ne, vmes je imel neke breakdowne. Ali pa to. Dokler je bil on, je bilo top, pol, ko so začeli menjavati, je bilo pa kar neki, ne. Ne, jaz mislim, da bojo vsi gledali tak prvo, drugo, tretjo oddajo, tako si rekel iz Firbca, ker jih bo zanimalo, ampak bi se znalo tu pol tudi ustaviti, zato se mi tudi zdi bedarija, da tudi novi sanski ni sprejel, ko ga je Greka izvalo na dvoboj, ker bi s tem sebi naredil ful uslugo, če mene vprašaš, ne? Ampak po moje, da mu niso pustili na Hop TV, če mene vprašaš. Zdaj, ko govoriva o hudiču in o tem boksu, ti si tudi sprejela povabilo na boks. Je za ne in kako je to gledamo. Denem, zdaj povej več. Med kom se bo zgodil fight? Kako je do tega prišlo, da se boš tudi ti zdaj na tem boksu, ko bo čeglaj? Se jaz tudi sprašujem. Se pravi, delam pove več, jaz ful malo vem, videl se lihen TikTok, tako da vem, s kom se tepeš, čeprav ne vem, kdo je ta ženska. Jaz tudi nisem vedela. Kdo je kriv, oziroma kdo te je vlačil po zobe, kdo te je povabil na ta fight? Ja, bilo je tak, da Grega si je pač želel, da bi se nekaj dobrodelnega zgodilo, da tudi ljudje vidijo, da pač je prvi vrsti on vseeno športnik, da, je on, da ni on zdaj tu neki glumac, tako jasno in glasno že pokazal. In jaz sem takrat se hecala, pač bolj ko ne, ja, pa grem jaz tudi v dvoboj, ampak takrat smo imeli mi plane, da bi jaz nekoga čist XY izvala. Okay. Pa je to se skupaj potihnilo, ker tam novi sanski ni sprejel od Čeglaja. Dvoboja pol je tudi izval Kul Fotra, pa novega sanskega pa od Katarine Benčko, Benček, ja. V glavnem, doben se ni javo, pa je bil ta glas ja, iz poroke na prvi pogled. To je ta, kako mu je že ime? Anže. Anže? Čekaj, on je iz neke oddaje tudi. Ja. Iz katere oddaje? Iz oddaje, ki se ni gledala in zdaj hoče ta preko na reklamo. Iz poroke na prvi pogled. Aha, to je na Planet TV. Ja, mene so dobro še to sklicali v drugo sezono. Se pravi... Dokaj, se njega sem dal stoji na story, koga je tam vabil na fight. Se pravi, zdaj se bo Grega fajtil s tem Anžetom. In ti se... Zdaj bo žel. Aha, in to ženo je on spoznal v te oddaje, ja, sklepam. Ja, okay. Ja. Poroka na jaz tega pogled. Nisem sploh gledala, niti nisem vedela imensko, kdo ki... Vedela sem, da obstaja ta oddaja, ampak nisem jih pa imensko dobenega, ker bi tam... Ker pač... Ne vem, zakaj so ljudje našo oddajo gledali njihove, pa ne, jaz to nikoli ne morem razumeti, kaj pol je odločilno, da nekdo nekaj gleda, nekdo pa nekaj ne. Planet niti ni toliko ogledan. Pa samo Exatlon pa, naprimer, so pa kar vsi gledali, ne, pa Planet. Jaz ga nisem, nima, meni je bilo pa kar fajn. Pripričal. Meni pa Exatlon bil ful zanimiv. Se pravi, ampak ta žena od tega, ko je že ime, ki se boš ti tepla z njo? Heidi. Heidi? Ta Heidi, kaj... Sklepam, da je enako visoka kot ti, ali ne? Kdo bi te bil isto veliki kot jaz? Kdo je tak mali kot jaz? Se pravi, ona je viša in... Ja. To bo zanimivo. Jaz sem 1,51 meter veliko. Oj, oj. Ona pa... Toliko, ko se mi dvigne. Ne vem, ne. Če... Po moja 1,65 meter, ne vem, tam nekje. Ampak to je... Mislim, to ni fair, da je toliko više od tebe. Bolo, da je fair. Zato, dobro, ker nima šans. Se pravi, ti boš prišel lihtko pod Joške. Ne vem...
mogla bi z neko se postaviti, ko je isto velika kot ona, da dobim neki feeling. Ne vem, ampak meni je tako vseeno, pa lahko je nekdo meter 70 veliki, pa nima šans. Se pravi, dva zakonca gresta v fight. Laura vs. Heidi in Čeglaj vs. Anže. Jaz sem tako rekla takrat, ker v bistvu ona pač nekaj čivkala bi z Lauro lalala, in potem jaz te je rekla, ok, potem treba to podpisati, treba je resno stvar vzeti in sem pol jaz javni izziv dala, ali kako se pač naj se to izrazim. In je pol rekla, da ja, da pač, da ja. Fight, ampak, fight. Jaz mislim, da bo ta obe borbi ful napete, no, in najna, in juna. Ja, ampak, po moje bo vajn fight bolj zanimiv kot glavni fight. Sploh, če bo ona ful više od tebe, ker res ne predstavljam, kako boš ti prišla do njenega obraza. Ni to tako vseeno, veš? Ne vem. To ni zdaj to, pa po eni strani... Kaj pa, če recimo ona meter 77? Dobro, to je druga stvar, ja. Se ti pravim, do meter, mislim, meter 70... Zdaj, da jo pogledam na Instagramu, da pravim oceniti, kako je visoka. Da boš mogel oceniti, ker jaz sem za to tega njenega drugače mislila, da je kot mali. Ne, nič od tega nimam, da... Porka, flok. Idi na moj profil, pa tam pogledam. I slediš? Ja, mislim, da ja. Hajdi, ne. To ja. Aha, lifestyle. Ja, kurat, zaprt profil. Ja, veš zakaj. Tam je pri Martiču na streamu rekla, ja, followajte me, jaz ko to čujem, ko nekdo na taki absurd način zbira neke sledilce, si mislim pač... ne. To bo zanimivo, to itak bom prišel gledat. Marca bo tu na Gregeo rojsten dan. Definitivno, ker to bi pa rad videl. Tako da nič, zdaj moraš trenirati, ne, na polno. Ona pa še bolj. Guard, udarci, si kdaj boksala? Jaz sem boksala od 5. leta. A si? Opa! Tako da me, mislim, zanimivo mi je sploh, da nekdo upa, veš, to me fascinira me, to pri njej pa pri bilo kom bistvu, da nekdo sploh, ko ve, ko pozna malo moj karakter, pa... Ne vem, mogoče ni vedela, da od 5. leta dalje že sem trenirala. Sicer sem imela zdaj 2-3 leta pauze. Malo je to zaradi snemanja, malo že pred snemanjem. Po pa sem šla zdaj pred par leta fitness, pa to bolj. Zdaj sem zdaj imela kar konkretno pauzo, ampak tega ne pozabiš. Ja, se pravi, tehniko in to verjetno imaš, ne? Seveda. Ok, to bo pestro. Se pravi marca, to bo upcap tu. Ja. September, oktober, november, december, januar, februar, 7 mesecev. Jaz mislim, da ima ona več kot dovolj časa, da se pripravi. Jaz se povečati ne morem v tem času, ne. Tak da, ona ima prednost zaradi višine, jaz imam pa prednost zaradi izkušnj, tak da... Ja, nič, boš dajala vse udarce pod pasom. Mislim, meni bi bilo fajn, da se ona fajn pripravi, da je fair fight, pa da je ne v prvi rundi, da ko jih nokautiram, ne, ker te bo brez veze. Jaz bi rada, da je bil malo bolj zanimiv. Ampak boks je kar zahteve, ne. To rundo zdržati, če imaš tempo, ko sem gledal ta fight, ko je bil Pero, ne, ja. Pizda, stari, to sta bila po prvi rundi sta bila že gotova, ne, ja. Ker dejansko to celotno Ful telo dela, energije, plus ne? Itak že ta pritisk ogromno vpliva na, spomnim, ko sem jaz treniral nogomet, ko smo imeli tekme in če je bila... Ko je to toliko ljudi, ko pričakujejo pol... Ja, in če, ko imaš nek pritisk, pa veš, da te fotre gleda, pa morate zmagati, dejansko te ta trema prav vzame ti moč, ne. Meni jo bo pa dala. Evo, to je to, da obrneš sebi v prid. Jaz mislim, da bom danes to obrnila sebi v prid, zato ker sem malo bolj vajena. Mogoče mi bo vsi tisti komentari, pa to ta izpostavljenost, ko že treba tako dolgo tu koristila, ne. Vseeno je drugače, virtualno, ko pa v živo, ampak jaz mislim, da je to moj plus v tem primeru, no, to ti pritisk, ker mislim, da vem lahko, da se motim, ampak pa jaz sem taka, da bilo koga mi boš dal v ring, jaz bom z principa zmagala. Če ne pa narediš McGregor tehniko, ker se nostop hitro giblješ okoli nasprotnika, da ga ful zmatraš in pol, ko je že zmatran, samo lepo plos pade na tla. Ja, zato pa ti pravim, da ne je rada, da se v prvi rundi že to konča, da se malo muči. Sem hotel nekaj reč, pa sem se zadržal. Kaj? Ne, pol, ko je, ok, bom pejel, pol, ko je na tleh, jo pa tako z joški. Zadušiš. In tako beliš čitnike, tu veš, da tu... Pa Bog ve, koliko še bo zdi sploh ostalo do marca. Ker sem že zdaj šla na pol. Če ne, lahko ti uporabiš to kot... Ne moreš tega uporabiti.
Brez krvi, da ne moreš tega uporabiti, tu pa šteje samo tehnika pa moč v rokah. Malo mi je žal, da ne gremo kickboks, ampak če je že boks. Aha, tam bi bile boljše nogice. Ja, mislim, ker sem videla neki posnetek, ko ga je nekaj objavljala nekam, ne vem kam, in to je neki star posnetek. Uh-huh. To gre v roke sem, ko ona vdari, ti moraš imeti gard, ko ti z nogo vdariš, tako da tu bi jo imela takoj, ne, to mi je žal, ampak okej. Okay. Pa gremo boks. Kome čakam, veselim se. Škoda. Jaz bi šla jutri, če bi bilo treba. Škoda, da ni prej, ja. Jaz bi šla jutri, če bi bilo treba. Mislim, jaz se bom mi tako pripravljala, tako treba, jaz imam fajn ekipo zdaj za sabo, trenera, vse. Do te bo pa, mislim, te bo treniral kdo znan, ali? Ja, mogoče si že slišal za, iz Maribora nekoliko. Ruda Mix Fight poznaš, ti je kaj znano? Grega Rudolf? Ne. Ja, veš kaj, sem v Barada centru trenirala kot otrok? Barada, Tomaš mm-hmm. Barada, to poznaš verjetno. Kako? Tomaš Barada. Ne veste, boksarske scene. Dobro, Zaveca poznaš. Zavca poznaš. Zaveca poznaš. Ja, on je takrat tudi bil trener v tistem športnem centru. Ok. Ta trenerko pa me bo zatrenirala, ima pa svoj športni center. Ima ful lovorik, svetovni prvak, evropski mm-hmm. prvak. Nice. Tak, da, ja. Se pravi, te bo nabrijal. Ja. Mislim, vmešam na fitness hodila pa take stvari za kondicijo. Pa moja, jaz bi na tvoje mesto... Mašina do marca. Najbolj dal fokus na kondicijo, ker ljudje, ki nismo izkušeni z boksom in to, mislim, da nas to najbolj zjebe, ne? Ampak veš, da so to sta čist dve različne kondicije. Kondicija ali pa kondicija pri boksu, to sta dve različne stvari. Itak, itak. Tam je na kratko intervalne, tam, če pa greš ti laufat ali pa ne vem, tako jaz hojim tudi na pohre. Ne, ta vzdržljivost. Ja. Se pravi, da si konstantno gor, dol, levo, desno. To sta ta kondicija, dve različne ne. Stvari. Ne, na dolge proge, ne. Se pravi, mora biti ta kondicija, kjer se ti konstantno roke delijo, umikaš naprej, nazaj, dol, gor. To, da si to vzdržljiva. Ja, ampak ti pravim tudi kratko intervalne, ne. Mm-hmm. Tu me ženska borba bo trikrat po dve minuti, moška pa trikrat po tri menda. To je te kratko intervalne, da ti v totih dveh minutah daš vse, pa da imaš pol... Ja, ja. Ja. Vse pravim, ker ko sem gledal Perota in ono, sem prav... Jaz sem trpel, ko sem gledal, ko nisem imel Pero na trenutke, smo niti roke, več ni mogel držati, ne, res. Ja. Boks je noro. Kako spreman, moraš to biti. Vredi mi je, da se bo to po eni strani mi je vredi, da se bo to zgodilo, dokler vsi me zapoznajo kot, ne vem, drama Laura pa Laura Isanskega moškega, dobem pa me še mogoče ni v take luči videl, tak da mi je. Bokser tudi, Laura. Ja. Evo, lahko greš tu še v Celje malo na trening za moč do Fabijana. Sicer karate, judo, ki je tudi vsako punco, ki je treniral, dobila olimpijsko medaljo. Tako da on bi pa moje ti naredil tak kondicijski trening, da... Viš kaj, tu si nekdo misli borilne veščine, to vse podobno, ampak je to ful razlika. Že boks pa kickboks je drugi svet, kaj še lekar, te judo, te stvari, to je... Ja, jaz to ful ne poznam, mislim, niti ne spremljam, poznam teh par znanih, kot so McGregor, Muhammad Ali, pač govorim fight svet. Ja, ne vem, če jih znam pet našte, Tyson Fury, polje Mike Tyson... Kdo je še? Jaz drugače. Khabib. Ja se tudi glavne si tak. Poljuni, kaže tisti Brazilec, zdajte mi pomagati, ki ga je povozil vlak ali tramvaj in so ga dejansko sestavili skupaj. Že, ko so ga klicali? Ko so ga sestavili skupaj? Ja, povozil ga, mislim, da vlak ali tramvaj in potem so ga dejansko sestavili. In je bil pa eden boljših fajterjev. Dajte mi pomagati. Laura, če... Mislim, da je Brazilc. Da samo to preverjam, da sem slučajno videla. Laura, če slučajno Gregor zgubi, pa ti zmagaš, bi šla naprej. Kaj... Jurac, hvala za donacijo. Laura si kupila majico Bobnarja na sejmu v Radgoni. Kaj če sem? Veš, da je Bobnar. Ja, vem, da je Bobnar, ja. Kaj če sem majico dobila, ali kaj? Njegovo majico, če si kupila na sejmu v Radgoni? Verjetno te je nekdo videl na tem sejmu. Ja, sem šla na tisti sejm, ker smo ga v soboto tak pili, da sem si mislila, se malo zluftam v nedeljo, pa sem se jaz malo pelala, pa imeli so food truck, postavljam tam eni, s kjer mi delam skozi reklamo, tako da sem poklicala se, kakaj ste gori prijemalo se pelati. Ampak so bili samo en dan, da sem šla v nedeljo sem gor. Nisem kupila majice. Nisi kupila. Ne, sem šla gledati tam neke živali, ko sem mislila, sem se skoraj zajca domov odnesla, ampak sem si pol mislila, ga bo moja mačka zadavila, pa sem ga reč tam pusla. Tako da samo z zajcem sem skoraj šla domov. Dajte mi pomagati, ni Rocky Balboa. Zdaj mogu iti prav googlat. Stari en fighter, mislim, da je bil UFC ali UFC. Brazilc, visok, nabit, ogromen in je doživel, zdaj ne vem, neko hudo nesrečo je doživel, mislim, da
ne vem zakaj imam občutek, da ga je nek stroj povozil in da je bil na meji med preživetjem in smrtjo. In kaj se vsak dan bolj naprej? Ja, itak. Da vi malo to. In je potem to preborba oziroma preživel vse operacije, prestal in je bil poleden jačih. Mislim, da zdaj več ne fajta, zdaj je po moji okoli 50 star ali mlajši. In mislim, da je dobil celo en vzdevek zaradi te nesreče. Fak, en moj kolega je bil ful nor na njega. Zdaj bom prav pogooglil. Brazilian. Jaz prav ne vem. Brazilian fighter. En mi je napisal, če Grega zgubi, pa če jaz mogam, če bi kolja Anžeta izvolila. Jaz mislim, da do tega Anžeta bi... Ne, vsak bi ga mogel po božji logiki premagati. Ne, da pocenjujem, ampak pač... Sorry, ga sem te prekinil. Ja, mislim, da je nekdo je napisal Charles Oliveira de Silva. Oliveira de Silva. Ampak, ali imel eno ime tudi? Neko zdevek. Samo da preberem. Ali pa mi je to kolega takrat napihnil, da je doživel neko... neko nesrečo. Ne vem, če kdo pozna, naj napiše, da jaz to ne zem izgubljam. Čekaj, bom naredila en story. Ful mi zene da, ful mi zene da miru, ker me vedno zanima. Kje se zdaj poznavalci? Pa ni ga vlak povozil, ampak je imel bolezen kot otrok in je nehal tablete ima, da je lahko hodil in začel trenirati. Tega spod ni povozil do ben. Pol pa je mogoče nekoga drugega. Vem, da en fighter je imel neko nesrečo. Ne vem pa točno. Dobro, postimo zdaj te fighterje. Ne poznam tega, nimam pojma. Jaz sem bil vedno bolj za nogomet. Se vas drugač tudi. Lako imam tu. Čekaj. Grb. Čigav grb je to? Olimpija. Ne! Maribor. A si kaj nogomet si trenirala? Ne. Sem pa ga gledala. Skos na tekme sem skos hodila, že pravzaj sem malo razočarana na trenutnim dogajanjem. Kaj se, kaj se dogaja z Mariborom, stari? Ne vem, Zahovičani. Maribor je trenutno pred zadnje. Ja. Štiri ali je celo zadnje. Štiri poraze, mislim, da in en neodločen. Ja. Kaj se... Boleča resnica. Boleča resnica. Odkar je Zaho šel je... Tako. Šuler bi mogel iti, ne pa trener, ampak ok, pustimo zdaj te stvari. Da jih ne pol posluša. Ne, ja, gledam, pizda. Če ni nora, ni igralcev, ni igre, jebiga. Drugač pa jaz sem ful nogometni navdušenec. Zaho, gledam, Zaho. Zaho je takrat reševal Slovenijo, zlata dobra slovenske reprezentance. Dokler sem iz Katancem skrega. Pa tudi potem sta še potem, kolikokrat nas je popeljal na evropsko, na svetovno. Evo, zdaj je prišel Maribor, je Maribor popeljal v Ligo prvakov, ni da ni. Evo, je šel v stran, je šlo vse v drekne. Je šlo vse v franže. Ja, pa nikoli več ne bo tako bi moglo biti po moje. No, ne vem, jaz upam, da se bo pobral, zato ker mislim, da bi bilo škoda. Škoda je, ja. Takega kluba, edini slovenski klub, ki je bil v Ligi prvakov, stari. Dvakrat. Prvič je bil, dajmo se nogometni fanatiki spomniti. Prvič so bili v skupini Leverkusen. Lazio, je bil Lazio, Maribor in še katera ekipa, vem, da so Paris, a so Paris Saint-Germain izločili, da so potem šli na v Ligo. Ti to govoriš 97, 96. Takrat je prvič, ko so šli. Takrat so bili tudi z Lyonom, ni bil Lyon takrat skupine? Se pravi, Lyon, Lazio, Leverkusen, oziroma ne, Lyon so izločili. Tekma proti Lyonu je bila in so jih izbacili in so šli v Ligo prvakov. Tako je bilo, ja, Lyon, ne Paris. Lyon. In prav spomnim se, kje sem to tekmo gledal s fotrom pri moji bici na Koroškem. Mene pa mama v trebuhu imela, pa je delala tam na stadionu. A ja? Neka je tam delala spodaj, pa je imela v trebuhu, tako da, zato po moje, mislim, jaz bila tam navdušen. To je bilo, uf. Mene pa ta tu je pela na prvi derbi, ko sem bila stara, ne vem, po moje 6 let. Pa glih, te je bilo neki incident, so sodniki bežali pred violami, tako da po moje imamo tam vcepljeno že to. Jap, to so bili cajti. Bom rekel, zlata doba nogometa, slovenska reprezentanca je bila povsod, evropsko, svetovno, Liga prvakov, svetelo je, zdaj pa je bolj, zdaj pa košarka cveti. Ja, res je, jo.
Res je, ja. To pa gledaš, pa se ne moreš načuditi o tem Dončiću. Tako da ja, zdaj 1. september začne evropsko. Upam. Čekaj, to zdaj že čez... Zdaj, stari. En teden, čez en teden. Tako je. Fuck. Upam, da bodo ohranili naslov, ne. To bo zanimivo bo. 4 leta že mimo, kako je to sploh možno? Gre cajt, oziroma, ne, že 4 leta... Od bojka še, ja, res smo pozabili na bojka. 4 leta že, odkar smo bili v basketu evropski, da je že. Ja, ja. Ja, na 4 leta. Ker vem, da fuzbal na 2 leti je evropsko, na 4 je svetovno. Mm-hmm. Samo, da so nekaj zmrdali, ne, takrat zaradi korone. No, korona zmrdali. Je tako vse pomešala, ja. Je pa letos tudi svetovno v fuzbalu, fak, z Lauro govorimo o fuzbalu. Vse prav, Rajko, da govorim. Uvaj si tega res dobanje misla. Hvala Bogu, ne, da samo pa kremice, pa tam, pa švinkanje, pa kislina gre ustnice, pa botoks gre v gubice. Če pa ti pravim, da tudi mene folk sploh ne pozna po eni strani. Mislim, ker niti nisem nikoli govorila o nekih takih temah, da ne more niti vedeti. Ampak jo, zdaj bojo videli. Športno, Lauro. Tako. Vidimo, če imate kakšno zanimivo vprašanje, če ne bo vas Laura šla naprej. Trenutno če ful slabo, viš vim, da ti jaz imam slepo. Jaz sem se že navadil na ta videti te majhne črke. Je pa bil problem ene par streamov, ja. Je kar. Evo, Vito te sprašuje, kaj delaš, da izgledaš boljše? Da vem. Na fitness hodim to mogoče, ali pa... Se pravi, koliko, če ni skriv... Skrivnost, koliko si shujšala od oddaje sanjski moški? 10, 9,5 tu nekaj. 10 kila? Ampak se ti pravi, jaz tako gledam slike, ko me vidim razliko, jaz se zdim skozi samo sebi, bolj ko ne ista razna, ko se pač oblečem neko stvar od te. Mm-hmm. Pa ko vidim slike, pač si mislim, ok, ni bilo cool. Se ampak pravi... Takrat pa me pač nič ni motlo, ker sem se sama sebi zdela enaka, zdaj ko me pač vidim neko razliko. Je pa drugače, 10 kila šlo tak v 3 mesecih. Je bilo težko zgubiti tak 10 kil? Ne. Ne. Kaj si pa delal? Dobro, okay, trenirala, kaj pa prehrana? Jaz, kaj sem dala beke cukra na pijače, to je bil največji problem, zato ker kadim. Okay. Alkohol, zato ker smo ga dosti, tako smo se družile, pa me dodajo, predodajo, podaj, blablabla. Ste ga žrli, ja? Alkohol je bil problem, sladke pijače na splošno, pa ocvrto sem dala v stran, to pa je to, ostalo se nisem nič kaj odpovedovala, pač sladkarini sem dala te proteinske pizzerije snijedla, ko sem danes dobre. Vse pa navadiš, se še držiš tega, da sladkih pijač. Ja, se viš, pač, ne vem, si ne kupiš kovakolja, pa si kupiš Zero Monster ali pa Zero Red Bull ali pa ne vem kaj, pa na mesto čokolade kupiš proteinsko čokolado, pa tako isto. Sam pač ja, ampak ene proteinske čokolade so prav laž. Ko pogledaš, koliko ima cukra, dejansko ga nima, ja. Dosti manj, kot bom rekel, en Snickers. Kalorije, pač jaz sem gledala tako na začetku in pol pač itak avtomatsko, zdaj vem, kaj je ok, kaj ni, pa da najem pač od cvrtega, čim manj olja, te stvari drugače pa nič, kaj ostalo jem enako, ampak pač trening izgleda naredil tako razliko. Tako da, tisto, ko pravijo, da bi naj ženske čim več kardio, ko hočejo hujšati, mm-hmm. To jaz odsvetujem. Mm-hmm, meni je Grega rekel, to je, daj ti malo manj kardio, malo več uteži in poliko utežmi delaš, največ gre. Je, da te oblikuje mišico, ne? Ja, ampak jaz sem imela napačno predstavo o tem, da ti z utežmi delaš mišično maso, pa se pol tudi maščeva ne topi, ampak ni glih tak, ne? Jaz svetujem, da čim manj kardio delate, pač več. Je fora najbolj kmečka in najbolj zdrava razlaga je, da več pokuriš, kot požreš. Ja, to pa tako. Če boš ti delal trening, ja. Ne vem, kako se spotil in prišel domov in požrl za 4 dni naprej, nisi naredil nič. Samo jaz nikoli, na primer, nisem dosti jedla, jaz sem vedno malo jedla, ampak jaz ne, meni se vsaki drag takoj pozna, ker sem pač tako mala, ne, to je problem. Ja, itak. Meni se, jaz nikoli nisem sploh dosti jedla, ampak zgleda, trening je naredil tako razliko, pa ne vem, meni se res pozna, zato ker sem mala in gor in dol ful. Ja, kot si rekla sama, v majhnih stekleničkah je strup. Kaj pa recimo hamburgerje, pice, McDonald's? Ja, ampak zdaj smo gledali s kolegico ugotovili, da McDonald's sploh ne redi. Jaz sem kolegico, ko je... Da ja. Ne naredi. Ne, McDonald's, jaz ti povem, da McDonald's ne redi. Ksenja, evo, ekspozali smo vas McDonald's. Zdaj upadla tožba. Ne naredi, to... Ja. Morate toži, če jim delaš uslugo. Prečem, Ksenija je samo McDonald's, pa kitajsko, pa tudi... Ampak to je spet odvisno od metabolizma, ne? Pa imam dve kolegici, ko je ta samo McDonald's, pa se ne morate zrediti. Ena kolegica bi se rada zredila, pa se ne more, pa je samo tudi bizdarije. Ker to je spet odvisno od metabolizma. Jaz recimo prej sem začel trenirati in jaz, da sem dejansko dobil vsaj malo mišične mase, jaz sem tudi jedel same smeti kot otrok, ja. Itak, pa kebab, pa pice, pa pohano. Jaz sem požrl pizza ogromno, ampak
še vedno sem bil ko stojalo za infuzijo, ne. Tako rokico sem imel, ne. In pokud sem začel jaz trenirati in jest, res, konkretno jaz govorim jajca, riž, ne pa šit. In ko sem začel dobivati na masi, takrat se mi je počelo malo bolj prijemati vse, ne. Ja. In zdaj recimo vidim, zdaj ne treniram več tako, kot sem včasih. In se tako malo pozna, ne, vamp, ne, pa fuk ročke začnejo rasti. Tega jaz nisem imel v lajfu. Jaz sem, ne da sem imel fuk ročke, jaz sem imel v stari... Jaz sem imel tako suh, da si imel kolk zunaj in je bil kolk fuk ročka. Ne, ne imaš čoba, ampak kolk. Dobro, samo da si tudi suh. Ja, ampak... Mislim suh. Stari, jaz sem normal. Imel... Tako, rokica, kot je tu, sem jaz imel ja. Tu gor. To je ja. Bilo grozno. To ni bilo na zanikamal. Samo jaz pa namer več, ko sem pa... Jaz sem več jedla, ko sem začela s fitnessom, ko pa prej, pa sem hujšala. Tak da... ni zdaj se mi zdi toliko v količini hrane, dokler ni tako si rekel, da se ti prenažiraš ali kaj ne, ampak to, ko ti ješ premalo, se ti to pol skladišče, ne, jaz pa sem začela jesti več, ko sem začela s fitnessom, ko drugače pač nimaš energije za trening in danes, ko bolj ko, več, ko sem jedla, ampak pač bolj zdravo, bolj sem hujšala, da pač, ne vem. To je vse odvisno, metabolizem, presnova. Ja, pa moraš sebe pač malo poslušati, ko vidiš pač neki rezultat, delaš pač dalje isto, ampak najtežje je polo hranjati to, ne. Ker recimo tudi moj brat je tudi, moj brat, da ga ne bi poznal, bi mislil, da je doma iz Ugande, iz nekega plemena, dejansko, ne vem, čez par mesecev bom videl skozi njega. Ampak je, vem, da je, ko sem živel z njim pojeti, enkrat, dvakrat na dan, ogromne količine hrane, masno, sladko, ampak, eni imajo pač to srečo, res, ja, ne in vem. Zato pač takim, ko smo mi, suhceni, si se mogel dejansko, bom rekel, siliti, žret in trenirati in na tri, jaz sem na tri ure jedl, res. Ja, to tri, sem meso, prav, verjetno, pa rižen jajca. Avokado pa me, ja pa rižen jajca in to sem jedel kot tablete. In silit. In pol pač, ko začneš dobivati podlago, začne tudi metabolizem malo bolj delati in se malo zrediš. Najbolj radi alkohol. Ja, sej. Pač problem je pri alkoholu tudi to, ne, da ti mešaš liquid sugar. Sladko pijačo, ja. Liquid sugar se pravi, sladki pijače so, bom rekel, najbolj redijo te prasice. Jure Milavc, Laura, kater je tvoj najljubši milkshake? My milkshake brings on the base all the boys that they are them, right? Poznaš to pesem? Ne, kaj to neka finta za bila, ko imate, ali kaj? Kaj finta? Finta, če te to skozi sprašujejo tu na streamingu. Za milkshake? Ja. Ne vem. A to, ja? To sem zdaj prvič... Nekaj si tak zapel, da sem mislila, da to neka... Ja ne, ker je tako mat. My milkshake brings on the boys to the yard, them right is better than yours. In Juri Milav se je vprašal, kateri je to najljubši milkshake. Piješ milkshake? Ne, glih, no. Mislim... Vanilja, po moje, ali kaj, ne vem. Druga še te proteinske, zdaj pijem, ko se svonim, tam je pri nas v Europarku, eno tako, ko si lahko s proteini narešti, to mi je cool. Čeprav... Na mesto nekega cukra, pač proteinsko stvar, ko meni pač postavilo ful dobro dejansko. Si imela krizo kaj s tem cukrom, ker jaz sem, jaz sem enkrat naredil test in nisem en teden ali 10 dni v svoje telo vnesu nič cukra. Ja. Govorim cukra iz čokoladi. Iz... Ja, ja, ampak naravni cukr sem. Se pravi, naravni cukr samo iz banan, jagod, ja. Iz sadja. In pizda, je bila ja, kar, je bila kar pizdarja, ne, in potem si, zdaj si rekel, fako bi zdaj zmazal eno lino lado, ne. In potem si pač naredil sadno kupo, samo sadje, ja. Banane. Ja, telo pač... doživi šok, pač ko je vajeno nečesa. Sem pač se nažiral. Ampak se prem, zato se tu pa tam pač, jaz sem šla vmes, ko sem hujšala, jaz sem šla vmes, ne, ko sem je zaluštala v McDonald's, sem pač šla, ker če ti narediš neki ekstrem telesu, če ti greš v ekstrem, pa ti pa hujšaš že, samo pol prije to takoj nazaj, ne. Tako da jaz imam neki balance, zdaj držim, da pač treniram, pa da pač večino časa itak malo ja, paziš, ja, ja. Ampak da če si pa kaj zluštala, pač poješ. Jaz mislim, da, tako bom rekel, ko ti hujšaš in delaš na masi, ti ne smeš, bom rekel, ne smeš trpeti. Ja, to ja. Trpeti ok na treningu, ko pač treniraš, ampak problem je, da ko ti priješ v to stisko, da si želiš nekaj pojesti in to teleso ne dovoliš, to je za telo stres. Šu, stres, ja. Kar ni v redu. Veš, da stres drugače na ne vpliva, da hujša na druga, pa da se radijo tudi od stresa. Itak, teda itak. Eni, ko hujšajo, pa so pod stresom, ker se pač preveč nekim stvarem odpoveduje, lahko bi se že zredijo. Tako da ne, stres je itak krivec za vse stvari negativne v življenju. Tako da, in pogledam te ljudi,
ko dajo na Instagram, joj, ful bi pojedla to, pa ne smem, pa pojej, pizda. Pa pa zbolijo pri 35-ih. Ja, zakaj sem pa jaz bolen? Ja, zakaj le? Zato, ker vse, kar si želel, si ti zaviral. To, kar smo se pomenili, ko ene ženske to delajo glih take, pol pa spodbujajo mogoče kakaj anoreksije, pa te stvari, to, ko smo se premenili v komentarjih na Facebooku, pač mene neke stvari pač niso prizadele, ne, me še zdaj ne prizadele, mm-hmm. ampak si pa mislim, kakaj otroke vzgaja tako ljudi, ko take stvari komentirajo, pol, da pa pride do tega bulinga, vseh teh stvari, pol med drugimi, ne? Mene je najbolj, mene je sram. Ko grem po Facebooku in vidim komentar od nekega fotra od mojega kolega yeah. ali pa strica in se rečem, oh fuck, pa da to moj foter napiše, da smo isti trenutek vzamem Facebook. Že mama, ko piše bedarije po Facebooku, je vedno mama, zbriši. Če jaz tega spoh ne razumem, jaz ne bi šla komentirati nekomu nekaj na Facebook, pa če mi je ful všeč, ne bi šla vredo komentirati. Mm-hmm. Kaj šele, da bi šla nekomu, ko mi ni všeč komentirati slabo, zato jaz tudi tega... Nikoli ne bom razumela, kako se jim spoda, ja, to je da, pa če ta piš na Facebooku pa gledaš, gledaš resentiment se temu reče. Ne vem, ne razumem tega res. Nimaš kaj, to je danes. Danes se pač ljudje filamo s tem, ko pač napišemo drugemu, da je grd, predvsem vizualno, ne? Ja. Predvsem ja, iz videza je najlepše, najlepše se delati norca, pa ti imaš grde zobe, ti škiliš. Ti imaš taka všesa, da sam sebi lahko zašepetaš, ti si tako debel, da če greš v Jadransko morje, mislijo, da se premika mali Lošin in tako naprej, ne? In... So, meni je drugače fajn, po eni strani sem mogoče čudna, ker meni je fajn, ko mene ljudje včasih skritizirajo pa to vse, ker mene to na kontraefekt mi vdari, veš? Mm-hmm. Jaz sem boljše večje veselje, pa ko piše, ja pa odkot denar, pa odkot ono, pa umetna, pa ne vem kaka, pa ono, pa tisto. Meni pa to glih veselje pol da, meni je to fajn. Zdaj, ker si mislim, če imaš toliko časa, da tam mene komentiraš, da mislim, da se samo okvarjal, pol sem že očitno, nekaj delam prav, ne? Meni je to fajn. Najbolj se mi dopadajo tisti, ki te videti ne morejo, nikakor, ne morejo te smisliti, bi rekli Balkanci, ampak vseeno te morajo spremljati. Mm-hmm. Morajo ja. Gledati in sami sebi, bom rekel, kvarijo svojo srečo in veselje s tem, ko gledajo nekoga, ki ga ne maraš. Vse to, ja. To je enako, na Instagramu njem, ko ga ne maraš. To je enako, kot da jaz ne maram vampov in zdaj bom šel za nalašče restauracijo in za nalašče naročil vampe in govoril, kako so vampi ugabni. Jaz sem nekaj takega jadu besedno. In... Nekaj takega, ja, ja. In to mislim, je, ker to meni je to je fascinantno, ko večinoma sicer iz fake profilov dobivam kaka neka čudna sporočila, ampak ko pa dobim iz pravih kakih profilov, ne, pa si mislim, ta hudo te gem na živce, pa še kar me spremljaš, še kar si tista številka tam, ko je zraven. In zato pa ti pravim, da meni je to fajn po eni strani, ful. Ja, mi ki se izpostavljamo, smo za določene ljudi, bom rekel, ne ravno hrana, oziroma to, da se oni izživljajo iz nas in nažaljo, je za njih hrana, ne? Je samo ni, po moje pa bolj strup. Mi smo pa pečica, v kateri to hrano oni proizvedejo in potem so mirni, dokler nekaj zopet ne naredimo na robe. Evo, spet je. Trrrt. Ja, ja. Roman. Na nek način ja, sam po drugi strani pa. Nemče smo jim hrana, ne? Se pravim, njim je hrana to, da žaljo ljudi. Mm-hmm. Mi smo samo ta pečica, v kateri oni to hrano ja, skuhajo, tako, ja. Ne? Tako, nekdo mora biti, za vse kriv. Dajmo se malo prebrati. Vito Trčko, Vauks, ti mi še povej, pa Laura, kako se ne morem zrediti. Nič se ne gibljem, dol grem s kilami, sixpacki se mi poznajo, kot da sem vsaj en mesec hodil v fitness, pa imam skos 70-80 kil. Se pravi, ti bi se še rad zredil. Povej mi, kako se ne morem zrediti, nič se ne gibljem, dol grem, kam svetuješ? Pri moškem to ne ve... Sovražim ljudi, ki ne uporabljajo vejc. Še enkrat bom prebral. Vauks, vejca. Ti mi še povej, pa Laura, kako se ne morem zrediti vejca. Nič se ne gibljem. Dogrem s kilami vejca, sixpacki se mi poznajo vejca, kot da sem vsaj enkrat na mesec hodil v fitness. Pa imam skos 70-80 kil. Se pravi, Vito bi se rad zredil. Sam kaj noče, da se mi poznajo. In nočeš, da se ti vidijo sixpacki. Ne vem, predlagaj. Jaz nisem fitness inštruktor. Jaz tudi ne, pa pri moških pač če bi se rad zredil... Jaz težko moškem bo svetujem, pač proteini po moje, ali kaj ne vem.
ne, škaj ti jaz povem. Na YouTubeu imaš kup brezplačnih informacij od raznih fitneserjev. Poglej si, kako se zrediti, how to gain weight. Se imaš, prav reče se produktu, gainer. Gainer. Gainer, ja, ker je dosti hidratov pa dosti beljakovin. In pač delati te vaje za maso, se pravi, malo ponovitev, ampak velika kilaža, koliko se spomnim. Tako nekako se dela na masi, ne vem, imaš YouTube, imaš Google. Googlaj, preberi, uči se. Evo, Vito pravi, ne, hočem med. Ne, hočem med. Kaj zdaj, ne hočem, ali hočem med? Ne, hočem med six packa, ampak vedno dobim razlogo, kako. Aha, se pravi, tebi ni jasno, da odkje imaš six packe in čeprav ne treniraš. Ja, hvala Bogu, ali kaj ne. Ja, se pravi, imaš nek hud metabolizem. Nek hud metabolizem, hud govorim v pozitivnem smislu. Poznam, imam tudi par prijateljev, ker je prišel z nami, mi smo trenirali na štangah, smo trenirali 6 mesecev. Tip je prišel, en mesec je lepše izgledal kot mi vsi. Tako da, mislim, bodi srečen, kaj se buniš? Jaz bi na tvoje mesto šel trenirati. Mogoče je hotel, da mu rečemo, bodi srečen. Ja, jaz bi pa na tvoje mesto šel trenirati, pa bi še boljše izgledal. Evo, vidiš, zdaj smo na fitnessu, vse smo predelali. V Exoplan te pa niso povabili. Tja, za tja pa še nekak nisem. Mogoče pa marca za tja za drugo leto. To moraš imeti pa kar samo kondicija, a? Ej, niti ene vdaje nisem gledal, evo, priznam. Meni je bilo kar fajn. To so večinoma bila neka tekmovanja z nekimi ovirami, moč. Ovira, ja. In potem so dve skupini, ki imata skozi tekme in tista, ko zgubi tekmo za vilo. Je potem spala v neki kolibi, to bi me nekako moje ubilo bolj kot tekmovanje. Se pravi, če zgubiš, spiš v kolibi. Ja. Mene bi tisti komari pa to vse tam bolj nerviralo. Kje pa točno se dogaja to? Dominikanski. A Dominikanska. Je teda pridejo ful fajn arjavi vsi nazaj. Veš, kje je Dominikanska? Seveda, da vem, se sem bila tam. A si bila na Dominikanski? Ja. In je ful, tako, kot je na fotkah, ali razočarana? Še lepše. Lepše. Si bila na tisti plaži, kjer so snemali reklamo za Rafaelo? Kjer je tista palma, nekateri tista ženska leži na Dominikanski snemano. To nam niso rekli, bili smo na nekem izletu z onimi, kot neki džipi, ki so, niso džipi, nekako se quad bike. Ne, veš, ono, ko... Štiri kolesniki ta mali. Ja, ampak so oni mali, no, kako se temu reče že. Oni, ko imajo tako gor tisto neko cev naredo, ali kaj ne ve. Bagi? Bagi, ja, okay, ja, bagi. Okay. Na tem smo lipa, so nas pravili neko plažo, ko bi najprvič se stuplo na tisti del Amerike, pa prvi smo šli v neko skalo tam noter, ko je neki izvir, pa je kristalno taka modro-zelena voda, pa smo tam tudi z neke skale skakali, pa prvi smo šli gledati tista kakavova... polja, nice. Pa tiste šole, ko moja njihove, pač tam je standard tak nizki, da se ga dobe ne more niti predstavljati, ko tega ne ve. Se pravi, je poceni za turista, ne? Ja, mislim, za turiste ni poceni, za domačine, tam živeti je... Ja, ampak če greš ti kot turist, pustimo hotel, da greš v mesto, v restauracije, ti je samo vetno... tega tam ni, veš, ni tam restauracij, pa ne? Tega, to imaš samo komplekse, tam življenja nekega turističnega ni, to imaš izlete, da vidiš domačine, pa kako živijo, ni pa tam, da greš ti pa tam ven jest, pa to ni tam tega glihno. Ne moreš... Ja, razen, da greš, bom rekel, lastni režim, da si malo bolj najdeš sam, ki boš spal in tako ampak naprej. Ampak tam so resorti, tam ni življenja, da bi ti zdaj tako greš, ne... Se pravi, kot nek Egipt. Ja, še hujše. Še hujše. Ko nek Egipt, kjer si v rezortu vse urejeno, lepo in prav, stopiš ven, narediš 2 minuti z avtom in vidiš krava, obešena za prometni znak, visi kri, teče dol. Ne ve, Egipt je taka katastrofa, smo le Ksenjo letos pa več nikoli ne gre. Nisem bil, ampak imam tako željo ga videti, da jaz imam rad to, da je divje, da ni take civilizacije. To imam rad, ful imam rad. Ko bi se zastrupil s hrano, ko bi bruhal 3 dni skupaj, to je treba paziti. Bi vročino, pa smo vode ne smeš piti. Oziroma vse, kar s to vodo delajo, tudi umivajo zelenjavo, si že najebal, ne. Tako da, pa smo ful pazle, veš, strogo. Res smo pazle. Tako da smo ful pazle, pa smo vseeno zahaklaš v hrani. Ne vem, v čem točno, nismo na koncu več čist nič jedle. Nismo htela več ven z hotela, na izlet nismo mogli, ki smo bruhali. Ja, ampak za Egipčana je ta voda v redu, ne? Ja, oni so navajeni. Samo večji problem je, ker ti njihovih bakterij
doktorje, ne moraš nič z našimi zdravili in potem si tam kupiti. Mi smo prišli domov, pa smo že vsa zdravila pojedli, pa še nismo le, okej, okay, tako da ne nagrem več v Egipt. Se pravi, zdaj vidim, da pa tudi... dosti bolj so, dosti bolj gnjovijo, tako tudi turiste za neke storitve, da jim plačaš, pa tak dalje, pa moški ženske ful bolj gnjovijo, ko pa ne vem, kak je Turčija ali pa kaj, ko je glih taka arabska država. Ja, Egipčanom je, ko vidijo žensko blond, nekaj novega, ne? Ja, zdaj so celo mene dosti bolj gnjavili no. Ksenijo, to sem bila tudi šokina, jaz sem pričakovala za Ksenijo, bo je tam njo gušli, jaz omela mir, pa ni bilo glih tak, ne, ker... Ja, ja, kam si želiš, oziroma katera destinacija ti je, si najbolj želiš? Bi šla spet nazaj v Dominikansko. Ok, kam pa nekam, kjer še nisi bila? Mislim, Bali recimo, mi je v Poreč, Pulo. Bali mi je kar zanimivo, Bali, si okay. Pravijo, da malo pač tako overrated, pa da ni tak super ne sjajno, koliko pravijo. Nisem bil. Kaj te vem, kam bi šla? Kaj pa recimo Združene države Amerike? Ja. Los Angeles. Ja, zdaj gli grega v New Yorku. New York sem si želela edino od Amerike nekako vidjeti. Ampak če bom šla v Ameriko, tak šla na obisk, če gleda ne zaradi drugih nekih, me ne na tak. Kaj te vem, ta velika mesta me nikoli niso fascinirala, meni je bolj še. Kaj pa? Morje recimo. Na mir. Ok, morje. Mene je velika mesta ful živično delajo. Potem morje moraš obiskati Tenerifi. Oziroma ne Tenerifi, ne. Bila sem na Gran Canaria leto. Zato, ker se smo ne moraš toliko kopati zaradi teh valov. Na Gran Canaria sem bila, pa je bilo fajn. Ja, ampak je problem, mislim, ste imeli mirno morje, ali... Ja, dosti bolj mirno je, kot na Tenerifi. Tenerifi, ja. sever Tenerifov je... oziroma, ko se pravilno sklanja? Sever. Tenerif. Ja, je zelo razburkano morje, mrzlo. Za surferje, ja, in skoraj vsak dan so bile te... zastavice za recimo, ne vem, da je preveč valovito in tako naprej. Tako da dejansko ti niso pustili do kolen max, do pasune. Okay, da tako, tako da se smo nismo sneli kopati. Na jugu pa, na jugu je pa bilo bolj mirno, tam pa si se komod kopal, plaval. Tako da sever je, za surfer je idealen. Je fajn pač imeti renta kar, da se voziš okoli, to ni za ono tako Maldivi pa Dominikanske. Ne, pa tudi tam si v resortu pa ležiš, to pač je brez veze. Na tih otokih moraš si vzeti renta kar, da se voziš, da vidiš nekaj. Ampak Tenerifi pred korono, jaz sem bil pred korono, Tenerifi pred korono so bili, nisem mogel verjeti, res so bili džabe. Renta kar za cel teden je bil 60 evrov. Ja, ja. Bencin je bil cenejši kot pri nas, to zato, ker ipak... Tenerife samo to čudno, ker je otok, ne? So geografsko v Afriki in mogoče zaradi tega je bil bencin bolj ugoden. Rentakar je bil džabe za jest, restauracije ceneje na trenutke kot pri nas. Mi zdaj, ko smo pa bili tam, pa... Zdaj so pa take cene, ja. Da sem govoril s par frendi. Samo so tudi pri nas. Itak se posod inflacija. Tak da je spet tu, ampak ti, ko si pri nas, lahko odločiš, si boš doma kogar, boš ove nje, tam pa ti ne moreš tega, ne? Da pač si prisiljen za... Pa Tenerife imajo celoten otok brezplačne parkinge posod. Po celotnem otoku so parkingi zastojni. Zdaj ne vem, kako ima Gran Canaria. Ni bilo zastojni, ampak vse je bilo brezplačno, tako da sem rekel, nice job. Ja, lepo je potovati. Zdaj v tej korona krizi je malo, oziroma cene so itak opasne, da boli glava. Greš kam v kratkem? Kam te bo poneslo? Zdaj sem imela malo dost vsega. Ali nočeš... Zdaj sem bila v Turčiji, sem bila februara, pa sem bila Gran Canaria, aprila pa v Egiptu za Ksenijo junija, pa 3 tedne sem bila v Makarskem. Teda malo imam zdaj dost. Do naslednjega leta? Mislim, v Ameriko bom po moje prvo kam šla. Ok, do Čeglaja. Na obisk Čeglajem, ja. Čekaj, bila si v Turčiji, si rekla? Ja, februarja. V Antaliji. Aha, Antalija. Mislim, da si bila v Istanbul, ali pa Čakurova. Gledaš turške nedeljevanke z Zulejho? Ne. Ne gledaš? Pred leti sem eno gledala, nekako se je že rekla. Kako se je že rekla? Je tam, ki je igral oni... Tisto tudi, ja. Kaj je bil ženo? Oni za tiste afere, da je gej, pa ne vem, kaj vse. Tisto pa pred leti je bila na dobra kona, Burak. Na koncu umre. Burak. Ja, tudi je bil celo kaj že, Karasevda. Ja, to ja. To sem že malo pozorila. In kako je bilo že nje ime v seriji? Njemu je bilo ime, on je Burak, je njegovo pravo ime. Kako mu je v seriji je bilo ime? Ne vem. Kemal Malovčič. Kemal in ona je bila, Zulejha gleda zdaj Sara. Kako je bilo nje ime? Ne spomnim se. Sonce jebem.
Ona mi je drugač. Nihan, ja. Je bila Nihan? Ja, je bila. Oj, ne gledam tega. to sem gledala, ampak meni je bila ona drugač ful ušna notri, ki je malo meni takna impresionirala. Ampak ful je zanimivo, to me tudi zdaj brat rekel, ko je bil v Turčji, v serijah so res zelo lepi ljudje. Tam pa. Turki v realnosti pa brez zamere. Ki najdejo tudi za nadaljevanje. Tudi jaz nisem daleč od lepoca, ampak ba je v realnosti Turki sploh niso, bom rekel, tako lepi ljudje, kot jih prikažejo v seriji. Ne, niso, ne. Sem pa enkrat, ko sem bila še otrok, ki smo bili v Tuniziji, smo bili, pa so bili tudi animatori, ko hodijo po teh vseh lokacijah, pa je bil en Turk, ki je bil blonden, pa modre oči je imel. Blond? Sem se zaljubila tam, ko sem bila otrok. Ja, v Turku. Ker dejansko, ko gledam te serije, ker pač Sara gleda, jaz moram zraven gniti in to gledam, dejansko ene, še starejše ženske dobro zgledajo, dejansko ene ženske ni, da bi rekel, okej, ta je grda. Dejansko so res same lepotice, ne. Je samo za pa ti zberi v Sloveniji, ko nas je 2 milijona, toliko lepih ljudi za na televizijo, za neko serijo, ali pa v Turčiji, ko jih je koliko 20 milijonov, se ne. Ne, v Turčiji samo Istanbul ima 6 milijonov, prebivalcev, 16, ja. Samo Istanbul. 40 jih je pa moje, ne. Samo Istanbul ima 16 milijonov uradnih prebivalcev, zdaj koliko jih je še neuradno tam, bok ve, samo Istanbul, ki je še celotna Turčja, tako tam da. Tam so oni, kaj so že Kurdi, ne, tudi. Ogromno vsega, ja. Ogromno, imaš itak azijski del, pa tu evropski del in tega je. Turki so, mislim, jih je kar, no, nisem mogel verjeti, ko sem šel googlat za Istanbul, da je toliko ljudi. Ker sem mislil, da sem videl vse, ko sem bil, ne vem, v Madridu, 2 milijona ljudi je v Madridu. Fak, noro. Ne predstavljam si, kaj je 16 milijonov. Madrid je drugačno izmed redkih večjih mest, ko mi je bilo cool, da se nisem počutila. A si bila v Madridu? Ja, na tekmi sem bila. 2-3 leta nazaj. Je, veš kako, da te bo hitro postavilo strah v Madridu, pet je tam obenih 2 zjutraj na metro. Smo šli. In? Sama. Ker tam se življenje se v Španiji drugače začne malo kasneje. Ja, oni imajo sieste, ne? Ampak tam, na primer, če priješ ob 8-9 na pijačo, še ne nikoga, tam se ob 10 začne jezni večerja. Ne, oni so lenuhi. Ja, tam je tak čist drugačne ritme. Se spomne, ko sem bil prvič ali drugič, ko smo bili v Madridu, itak jaz, ko nekam grem, jaz ob 7 ostanem, ker ne more, zakaj bi spal, če sem na dopustu. Ja. Se zbudim ob 7, hopa cupa, grem ven, mesto prazno. In potem mi je rekla Sarak, ona je bila prek Erasmusa v Madridu in je rekla, kje, ob 10 pridejo Španci šele. Ja. In potem še v mes dneva imajo siesto, ja. Ker zopet nič ne dela, ja. In potem začnejo žurat, ne. Ja, tam imajo taki lagani način življenja. Pa to je life. Zato so pa Španci lepi ljudje, ker imajo ful malo stresa. Se malo stresirajo. Lajdra, hvala ti za donacijo, za vikend raje kaj spijem. Ja, tudi jaz, čeprav čim manj. Ti rada se napiješ? Kaj si ti videl tisti posnetek, ko ga je starejša gospodala ven? Tam sem grozdje iz tal pobirala, ker so me označili kot ekstremno opito Lauro. Jaz sem se samo smejala, sem gledala to. Ok, ekstremno opito. Pa dobro, sej. Veš, kak je, mislim, če je fajn družba, tam imamo en lokal na pobrežju, ko mi je tak domače. Kako je ime lokalo? 911. Aha, 911. Ampak tam je tak. Emergency call. Ja. Ne, ampak tam je tako vzdušje, veš, da ne, greš pol dolje ven, ponovaj, ko greš nekam na pijačo, greš pol pač dolje ven, tam pa ne greš dolje ven, tam pa pač ostaneš, pa aha. Fajn, tako da tam je tako fajn, ja. Ne, v Mariboru, veš, kje rad žurem. Njagara. Ja, meni tudi je Njagara. Kuri. Njagara, pa zdaj nazadnje smo bili v mehiški restauraciji, ampak je potem diskoteka. Čez... Tokos. Ja. Aha, ja. Tu. Tokos. Pa enkrat sem bil v Papagaju. Tam pa niza. Mrtv, ja. Pijan, grozi, pazi to. Jaz še vedno mislim, da so mi nekaj dali v drink. Jaz sem grozil enim, pazi, Rusom. Sem grozil, da jim bom ne vem kaj naredil, ker tega nikoli ne delam. Jaz sem njim grozil, da jih bom... Takrat sem bil, dobro, sem že treniral, ampak ni važno. Rusom taki so bili, res tako roko je imel. In ne vem, kaj ga je meni tam utrgalo, ali mi je kdo neki uvalo v drink, sigurno, so, ker jaz nisem šel spok pijan ven. Ja, razumem, ja. In v Papagaju, blackout totalen, me zvleče v stran, to je bilo za novo leto. Ja. Po moje je bilo minus 15. Pa koliko let nazaj to? 2014. Aha, ne. In me zvlečejo ven na mraz in mene je ta mraz dejansko strezno, ker je bilo res opasen mraz, ja, je bilo tisto leto.
Tam sem jaz pridem k sebi, dejansko sem rekel, ok, kaj je bilo, ali mi nečnejo razlagati, kaj sem jaz delal, sem rekel, ni šans, kako, pogledaj me, če me vidiš, če sem, da se normalno obnašam. Še dobro, da so te pol, da te nisem... Hvala nič. Bogu, je bil en tam zraven, ki bete Ruse poznal in je rekel, kaj opusti ga, ne. Jo, zdaj naj bilo vreče, bi za Rusom grozil. In dejansko nisem mogel, ko so mi govorili, kaj sem delal, nisem verjel, ker jaz nisem tak, ne. Jaz, ko se napijem, ja. Sem zabavljač. Vse možno, kaj te veš? In da sem... Samo ti veš, da ti pa ga ima mogoče malo čuden vpliv te. Jaz ne pa, vem. Enkrat sem se v življenju stepla, mislim stepla, bolj ko ne me takrat bivši tak držal, da sem samo z nogami okay. Še lahko doli binglala, ampak tu je po pogaju, to se je zgodil en... Edin incident, da sem se jaz s nekimi ženskami fizično pela. Ne, ne, tisto noč. Tako da tam je nekaj narobe, pa pa gaha to zgleda. Ne vem, kaj je bilo res. Dobro se je še končalo, ne, lahko bi me pretepli. V glavnem, če ta Rus slučajno gleda stream, kako se kaj, oprosti. Kako ste spoh Rusi delali tam? Ne vem, ma pojma nimam. Nic se ne spomnim. Jaz sem samo spomnil, ko so me zvlekli ven, in so začeli ono, David, kaj je s tabo, Jan, gor, dol, in sem bil ono, kaj? Dejansko totalen blackout, nič. Niti se ne spomnim, ko sem bundo vzel, ker sem vzel kreno XY, ja. Svojo sem pustil tam. Ne spomnim se niti, kako papagajo zgleda, nič, niti teh Rusov, dejansko. Ful je tak nakinčlano vse, ful je tak bolj. In pol sem se pa začel prihajati k sebi, ker me je res tam raz trezno, kot sem povedal. Pol se pa spomnim vse, pol sem pošli na trg levo na štukle, ne. Ker smo dočakali novo leto. Aha, ja, te se še en čas še financirali, ognjemica, mislim, da več tega in tam smo, tam bilo pa vse normalno. Lepo smo spili, gore dol in pa smo šli tam spati v enem bloku, sem prespal, smo ne vem pri komu. Nisem ga poznal, od enega kolega, ali kaj sem, kaj je bilo. Oziroma ne, sredi noči smo s bratom hoteli domov, ker smo imeli pun kurac vsega. In takrat je en iz Koroške slučajno bil v Mariboru. Pa si se domov pel. In do Koroške, takrat sem še živel pri fotu. Aha, pa si šel kar domov. In sem šlo in sem bil samo sam veš, hvaljen Bodi Jezus. Sam veš, da tudi tako alkohol kar enkrat, ko sem tečna, me prime, da bi jaz kar šel domov, pa bilo ki, da sem. To dosti krat se mi zgodi, da samo preseka, pa bi jaz samo domov. Zdaj, ko smo bila nazadnje, ko smo bila v Makarski na morju, ko je vseeno 600 km, maja sredno či, ko smo prišli apartma primno, da jaz hočem za takoj domov, ampak pač pol sem se malo pomenila sama sebo, da ni pametno se vozi 600 km pod dozo, ampak ja. Uf, si nora. Sam veš, še meni je to najbolj fajn se voziti. Se pravi, moralca zapala. Dobiš. Ja, pa najmo česa. Ker tak me vreže, zdaj pa domov, pa bilo ki, da sem. Hvala Bogu, mene to ne. Mene je lih obratno, ne grem domov. Drugač pa v Njagari pa čudno te nisem nikoli srečala. V Njagari sem pa bil že, ne. V petkih je, tam meni fajn, ko je. Bili smo za pusta. Za pusta letos? Zdaj, ko je bila korona, ker smo rabili te teste. Leto se še to rablo, če sem skupaj. Ja, itak februar. Že trada, več ne vem, kjero leto je, kaj je bilo pa za ali je bil Halloween, ne vem točno, vem, da smo rabili testen, je bil mraz in smo bili, in so bili na maškarani, jaz nisem bil, ker sem maškara brez maske. Potem smo bili na, ene petkrat sem bil, šestkrat. Ne vem, samo te je moglo biti malo bolj bogo, ker... Pisa, ene dvakrat je bilo dejansko, nisem mogel premikati. Zdaj mi kolegica napisala, da smo bile za pusto. Za pusto, ja. Za Halloween pa sem jaz bila na Ptuju za Ksenijo, ko je bil devito pa to zapusta, pa da napiši mi, ova, kaj ki smo bile zapusta v Njagari, kaj smo pa bile? Pojma nimam, kaj je bil? A ja! Ne vem, ali bil smo Halloween, ali bil čekaj, pust. Čekaj, letošnji pusti misliš? Ja, če smo bili v Njagari, vem, da sem bil v Njagari, ko so bile maškare. No, te pa se spomnim, jaz sem si te neke kamenčke, pa to gor... Tu sem si, te so dali tudi novice, kao v kaki obleki hodim. Možno, da si bila, ne ja, vem. Ja, samo nismo se srečali, ker sem pa skozi pri eni mizi tam. Jaz, kar sem videl, sem videl pir. To je to. Tako da, ostalo... Jaz pa sem te glih imela, glih sem šla na razen z bivšim, opa. Pa sem šla za to, tak iz principa hudo oblečena, se pravi, ven, da so pol pisali o tem še nekaj. Se pravi, sklepam, da slaba izkušnja z bivšim. Koliko časa sta bila skupaj? S totim butlom 3 mesece, samo hvala Bogu. Okay, to smo bivši ni. Bivši je po enem letu. Ja, kak te za to, kak, za kaj? Koliko si bila najdlje v zvezi? 3 leta. 3 leta? Ja. Dobre, 3 leta preveč. 3 leta, pa ne, tiste veze ne me obžalujem, zato ker, ne vem, ker je vseeno me izoblikovala nekak pa njega pa to. Popa je dobil ta bivši, s kjerim sem bila 3 leta, je dobil na moj rojstnega otroka. Ja? Ja, tak da ma en del hudiča od mene še zdaj poleg sebe, bo vedno imel.
Mu želiš vse dobro? Njemu pa res. Okay. Ta zadnji bivši pa ni. Ta njemu je bil pa ne želim nič. Ne, kaj pa ni bilo? Škoda besed. Škoda besed. Ja, se veš, ko pravijo, kako že tisti pregovor zveni, če bi bivši bili dobri, ne bi bili bivši. To je res, ja. Samo ene bivše jemljem vseeno kot nekaj, še da se nekaj naučiš, ja. Totega pa spohajem v kako kategorijo bi dala, v kategorijo ljudi, na katere nažalost naletiš. Kad bi bivše bile dobre, ne bi bile bivše. Mislim, da je celo en komad. Mislim, da obstaja celo en komad, samo malo. Bile dobre, mislim, da je ena pesem. Ja, evo, ne bi bile bivše, evo to je. To je dansko pesem? Ja, Denis Bjelosević, ne bi bile bivše, 700,000 ogledov. Jesus, čekaj, koliko je to staro? 11 let. Sam tudi te pesmi so po moje še starejše, pa je to samo zadnja posodobitev. Se pravi, si za dolge veze ali ne? Mislim, zdaj, kaj trenutno si želiš? Oh. Samska? Ja, nici ne želim trenutno. Ne, sama ne vem, kaj bi rada. Živiš sama ali? Ne, pri ateju živim. Aha. Ampak me tak prime, no, da je pa je čas, da pa bi... Da greš na svoje. Mislim, pač moja dva se ločila, ko sem bila v srednji šoli in je bil nekak plan logičen, da pač v trojci grejo z mamo, ampak imam pesa pa mačko, pa sem si mislila, ok, bom tu ostala, pa da ni ata sam, ker itaka nič kaj dosti ni doma in sem pač si mislila, ok, ja se nevam tu šetala mimo bajte, pa da bo nekdo drugi živel tu, ker smo imeli po mestu namen prodati. Kaj pa dela ata? V Avstriji ima podjetje z avtodeli. Lepa. Ja. Se pravi, ko avto crkne, a ta zrihta del. Ja, samo pol je problem, ko včasih, ko ga kličem, se boji, da je kaj narobe in pol vedno. Okay. Ker sem en čas imela neko obdobje, ko sem kar lamala avte, ja. Ok, ja sem videl, da ga imaš kar potučkanega, ja. Okay. Kaj? Ne, tisto, kam en ris ima. En ris, tako. Ni tako hudo, sploh ni tako hudo. To pa je bilo, veš, kako sem malo zmačkana od prejšnjega dneva zapeljala tam babici na dobo zna. Tradicionalno nedeljsko kosilo, ker to ne sme manjkati. Okay. Tudi drugače celi teden meni bolj z mano. In si ga lepo. Sem potegnila zdrav nabiralnik pa vse skupaj, ampak mojega dede je takrat bolj skrbelo, da sem jaz nima nabiralnik dol vtrgala. Ne pa moj avto. Prvo je nabiralnik šel gledat. Ampak sem mu tudi zrihtali. To je isto kot enkrat, ko sem še igral nogomet in smo dobili nove drese. In nekdo od naše ekipe, beli so bili dresi, novi. Ja. In nekdo v naši ekipi si je, ne vem, neki se je poškodoval, tekla kri in moj foter, ne da bi... Dres? Ja, prav ne po dresu, pol še le si ti v redu. Ja, beli dresi na splošno ni pametna ideja, ker na vso trobo pa zemljo, ko dobiš gor po moje, ne? Ja, dobro, mi smo igrali na umetnih igriščih, tako da ni bilo zemlje, ampak... Ja, bo pa logično, da ga je za dres skrbelo. Vauk, sen reper te je disal. Kdo me je disal? Kdo me je disal? Jo, zakaj ga tu spravljate v slabo voljo, da me bo strah? Jaz sem že toliko disal požr, tako da še kakšen nov dis bi bil samo tisto. Ok, content, gremo razglabljati o tem. Ne, res, kaj me je res dodisal, dajte mi povedati, kdo. Tako ti nakr napiše. Ne, nekdo je napisal. Ja, ne vem, zakaj nam napišel, ker... Ne vem. Da vidim. Škoda, da... Dajte napisati avtorja, mogoče naredimo zdaj reakcijo. Veš, ko hočem narediti ono, ko dvigneš obrv gor, ne, da zgubaš čelo. Zdaj tega spoh ne morem narediti in ker me zaš... A ja, ali ne moreš, ko imaš botek, snak. Ne. Oh, shit. Tako da spoh ne moram zdaj grdo pogledati nekoga, kako lahko sam... A se pravi tega ne moreš narediti? Ne. Daj probaj narediti. In to ti kaj, to te prav toliko zategne? Ja. Kaj pa na začetku je... En teden to raj, da prime. Je prijeten občutek, ali... Ne, boli to nič. Nič? Ne. Pa te kaj, ko daš ti botoks not, je kakšen... Čuden občutek, ali enako, nič. To spoh ne boli, tu boli, usta boli, ja. Usta ima spoh še natečena par dni, ne? Ja, če greš k takemu, ko zna prav nared, pol nimaš, ne. Aha, če ne, so... Mislim, dan danes že vsak drugi zobozdravnik, pa nekdo vse to nekaj dela, ampak
jaz glih ne bi šla k takemu, zato boljše iti. Komu pa ti hodiš? V Maribor je zasebna ena klinika, zdravspet. Koliko pa stane, koliko pa stane en fileri, te usnice, ali ne vem. Ja, prvi kak ti naj za to razložim, da boš razumel? Ja, prvi... En mililiter, na primer, jo, zdaj to tega zihr noče poslušati. En mililiter tega, za ene malo not pet, ene malo not enega, ene tri, odvisno pač koliko hoče imeti. En mililiter je 320 evrov. 320 evrov? Ja, en mililiter, ja. En mililiter, koliko mililiter rabiš za usnice? Ja, koliko hočeš, ne? Ti koliko jih imaš? Jaz imam za not vse skupaj moje dva. Ampak... Dva, se pravi 640 evrov. Ampak to je tako, da ti dajo not, pa pol češ čas to popusti, pa ti dajo mogoče spet, če hočeš, ampak ti nekaj ostane, nekaj se pa razgradi, ne? Teda zaz točno ne vem, koliko imam vse skup. Pizdo, ja, to spoh nima veze. Se pravi, to je drago, zelo drago. Ja, ampak po drugi strani pa boljše, da v take stvari daš, ko pa ne vem, kak ne da zaraz ložim. V očike. V očike. Pizdo, mater, 600 evrov. Ja, pa se to... Sem dobro, okej. Okay. Eno leto, pol imaš mir. Ampak si zaradi tega srečna. Srečna je išla. Ja, okay. Sem tako vesela, ko prije do tega. Se pravi, brez tega sem zdaj ne predstavljal življenja. Ne, to ne. Ampak bi lahko bi želela brez fizera. Ja, se pa sem imela celi čas tudi brez vmes, pa vodaj okay. Nisem imela. Ni zato ono, da pa zdaj ne vem živeti brez tega, ampak... Če pa imaš opcijo, zakaj pa ne? Vse veš, vseeno so zato filtri... Ne? Ampak, pač ne hodiš v javnost. Ampak ti ja nekaj povem, ne hodiš v javnost, pa samo filtri. Ampak ti ja nekaj povem o filtrih. Ko se vsi tako ju, za komu filtre, to je zdaj tudi neka novodobna finta nastala, za kaj se slikate s filtri. Ko neki produkt slikam, na primer, mm-hmm. ne sebe, dam filter, ker je bolj estetsko na splošno. Ja, okay, ja, to ja, jaz govorim filtri, ker ti povečajo filtr usnice. Filter za obraz, pa na primer, jaz sem si, ko sem v ogledalo pogledam, sem si vredo. Okay. Ko vklopim kamero, pa si nisem ista, ko v ogledalo, okay. zato si dam filter. Če me razumeš. Pri ženskah je to... Ne vem, ne znam tega za spravo. Kakšen je moj filter? Cep. Jo, barabe. Ni filtra. Jaz pravim, da manj, ko se obremenjuješ, boljše bo. Ja. Samo je pa leta boljše, da se sama sabo obremenjujem, ali kako pa z drugimi tako to ostale delajo. Raskip, hvala za donacijo. Izvoli za frizerje, Vauks. Res bi ga nucil, pizda ja. Fak, res je, moram imeti frizerjo, ker to je pa že grozno zdaj. Ljudje so mi na ulici dali 2 evra, kao na, sem rekel, ne, gospod, jaz imam streho nad glavo, samo neurejen sem. I pa se to si pa za strojčkom delaš na minimalno, ali pa, ne, pa se to se hecam. To verjetno se je tudi on hecal. To sem se li 2 dni nazaj pobril. Vem, da se hecam. Je pa res, da bo počasi treba iti na Turčijo, v Turčijo, ne na dopust, na presaditev ampak vas. Na vsadke... Ne, meni to... No vi, zakaj pri moških je to ok, ne, da si dal vase predsaditi, pri ženski pa je tako grozno, da si dal usta povečati. Ne, to se mi je itak, nekdo razloži. Zato, ker pač je še vedno tisto, da ženska bo vedno bolj na udaru za take stvari kot moški. Pa vse moški je enako, steroidi. Ja, ja. Steroidi so pa... isti drek, se pravi umetno si ti... Ja. Ko enega viš, ko je taki, ali če bi mu tak narobil... Pa... Ni da ni, dobro, vse moški so itak vedno bolj, bom rekel, postaje poženščeni. Tako da danes moški da že uporablja šampon za to, tisto za tisto, to si moram brado namazati, to imam za mehko brado, to imam za... Jaz imam en šampon za vse, za avto, za sramne dlake, za glavo, za telo in deodorant ponavadi jemljem punci, ker si ga pozabim kupiti, tako da... parfum, mi je žal dati 100 evrov za en parfum, se raje stuširam dvakrat na dan, kot pa da se špricam. Ja, danes je noro, pa pudrajo se tudi nekateri fanti, ne? Vse eni moški dan danes rabijo v kopalnici dlje časa ko ženske in to meni pa absurd. Govorimo o fantih, ki niso isto spolno smerjeni, ki so... Ja, čist normalno. Pač na pudem, ok, vem. Super, če si srečen. Za to pa ti pravim, jaz bi vse v vojsko poslala. Misliš? Vse, mogla bi postati vojska obvezna stvar, zato ker te stvari tudi na osebnost vpliva, zato imamo pa... Maj moških, ko pa jih je fizično moških, po moje na tem planetu. Res bi jih. Pa ja, pa tudi ženskam bi to koristilo, da bi moške pošiljali vojsko, zato ker bi bili odnosi boljši, vse je bilo boljše. Misliš, da bi bilo? Ja. Mogoče, zato ker je dan danes vse tak preveč dostopno, pa tudi
moški, ko hodijo na misije, pa tako dalje, imajo tam telefone. Veš, ko ti povem, kako bi bilo danes, če bi bil vojaški rok obvezen? Ja. Bi ta nekdo, ne vem, general, tisti, ki je pač glavni, bi rekel, ne vem, ti pa ti, s to sklec, bi oni rekel, ma kdo si ti, da ne boš govoril. Ja, samo vojski ni tak. Ma, verjemi, da bi jezikali nazaj, verjemi, da bi... Ne, se pa te imaš... Zato, ker danes... Ljudi, ki so v službi vojski, pa ne morajo tak, veš, vseeno je tak. Ne, ne, govorim tisti vojak, se pravi jaz, recimo, da greš v vojsko in bi ugovarjali, ne. A ja, da bi šli ne neki, bi... ko niso zaposleni vojski, tja. Ne, ne. Se pravi, da je bil obvezen vojaški rok in pri 18 letih bi ja. Fanti mogli služiti ta vojaški rok. Ja, na začetku bi klubovali samo, ko bi bili pa tam pol leta, pa ko bi vsakič kazni skasirali. Ne, več. Hočem to povedati, da bi te fantje tam jezikali nazaj nadrejenim. To ti hočem povedati, ja. Ker danes se vidiš, včasih v šoli stari te preferca napisla, ti si bil tiho ko bubica, kaj je danes? Danes te pošljate ta mali frocu pičko mater, ja. Pokliče fotra in foter je še na njegovi strani in... Še on pošlje. Se to je dan danes na roba, jaz, ker ni avtoritete več nikjer, do vanjega spoštovanja pa avtoritete. Ni, ja. In bi to vsem koristilo, če bi bilo. In ni več spoštovanja do, bom rekel, neke avtoritete, se pravi do učitelja, do nadrejenega. Danes je pač tako, ne, da ti bo, ti bo nekdo nekaj rekel in boš ti, ma dej, goni se v korac in to je to. Ne? Sve res to, ja. Čo, da bi jaz to rekel, da bi jaz to rekel v osnovni ali srednji šoli, mene bi foter obrnul ko prase. Zdaj, malo pa vse preveč pravic si bo preko. Bi me obrnul ko prase na roštelju, oziroma na oni napravi, kjer se prasec vrti. Danes pa starši še držijo, ja, super, da si rekel učiteljci, jaz bi pošeljal še nekam, tako, jebte se, moj sin trpi. Ja, grozno je. Šolo pa so, ne, nikoli več lom nazaj, to mi je tako, še časih imam travme, da se moram nekaj naučiti ali pa nekaj, pa mi je kar slabo. Ne bi šla več nazaj. Če sem iskren, bi se vrnul malo v šolo. Bom rekel s to mentaliteto, kakorkoli, s tem razmišljanjem, ki ga imam zdaj. Zdaj za nazaj, ja. Tako, katero sem bil tak nek posranc. Tiho. To nikoli nisem bila. Tiho sem bil, sramežljiv, vsi so lahko hodili po meni, ne. Tako da bi se vrnul, no, pa tudi... Opažam, da si informacija dosti hitreje zapomnim kot takrat, ne? Takrat si se učil, ja, ko se spomnim. Ja, to je treba. Ko se spomnim, ko sem se včasih učil, sem se do pike učil na pamet, kar je najslabše. Ja. Ampak to je to, zato ker takrat ti ni noben povedal, kako se učiti, kako predelati snov, ne, ni tak. Ma se nam na koncu koncev niso nič koristnega za življenje v šoli povedali, če mene vprašaš, niso nam... povedali, kak služiti denar, niso nam povedali, kak se soočati z, ne vem, vezami, s prijateljstvom, z javnostjo, z ne vem, bilo čem. Niso nam niti ja. Enkrat tega nikjer povedali, tak da. Ja, jaz še danes čakam dan, ko bom uporabil kosinus, sinus. Pa one vse funkcije, linearna funkcija, funkcija, kvadratna funkcija. Vietovo pravilo, poznaš? Jo, kaži to, ne vem več. To je tisto, ko ješ... Pa sem drugač imela... V šoli, naprimer matematiko, pa kemijo narajši, ko so bile tudi vse neke. Vietovo pravilo, ja. Enočbe pa to. Veš, kaj sem pa najbolj sovražil v srednji šoli? Računovodstvo, stari. Jaz sem bil na srednji ekonomski. A ja, jaz smo na gimnaziji. Računovodstvo, to pa nisem mogel. Imeli smo bilanco stanja, smo imeli. Bilance stanja in vse to in to je bilo pa... Samo dobro, vseeno neko poklicno sredno je vseeno pametno in če že pol se nekam usmeriš. To, kaj pa smo mi tudi gimnazije rinili. Kaj pa imaš ti končano od šole? Hodila sem na gimnazijo, pol sem pa študirala Venus. Na gimnazijo? Ja, se ti pravim, to je totalna bedarija, zato ker... Ja, mislim, ker kaj te vem, nimaš mogoče, podlage, ne? Mogoče nas vseeno ti da neko, ne vem, razgledanost, kaj ne vem, ampak pač ful... Preveč je tam forsiranje, tako ti pravim, nič se ne naučijo za življenje. Si šla potem naprej na faks, ali? Se je šla, vele, se pol študirala. Aha, vele, ok. Tam se je pol dolga zgodba s to šolo, no. Si končala faks? Ne, mogla bi še diplomo odpisati, nija veze, dolga zgodba. In potem bi postala kaj diplomirana? Ja, pol lahko delaš na recepcijah. Aha, to. Hotelov, wellnessov, pol še moraš ti vseeno specializirati za neke stvari, če hočeš pol... Ja. Nekaj stvari so mi ostale, kaj smo delali, tega šli neki spiti, ko smo si mogli dodatno plačevati masaže pa tak dalje, ampak...
In kaj pa zdaj, mislim, s čim se zdaj preživljaš, če ni skrivnost? Ja, izdala sem svojo kozmetično linijo, predtem sem delala trepalnice v mestu in še ko se vdaš, začela sem trepalnice delala. Po pa je vseeno to taka služba, ko pač rabiš mir, ne? Meni pa je telefon cinglal vsake 3 sekunde, pa ko je bilo to po televiziji, pa to nisem bila mirna. Pa sem imela pol svoj lokal 3 mesece. Aha, kje pa? V Mariboru. Kako mu je bilo ime? Art Cafe se reče, bisi smo od enega drugega. Aha, si prevzela ime. Ja, ja. Okay. Ja. Ampak... In pol korona zjebala. Ne, to je bilo že po koroni, ampak je bilo pa milijon do tih pravil, pa treba je bilo PCT preverjati, pa ljudi za gostinstvo ni dan danes, ne moraš najti. Jaz bi pa čim lepo plačala, ampak ljudem se pač enostavno ni dalo delati, če zdaj pa če vse posod težava, ne dobiš krati. In potem si zaprla. In pol sem tam vse možne poškodbe, hrbta, roke, nekaj vse smela išči, ja že nekaj vse. Bila sem dobesedno sama za vse tam, sestra, hvala Bogu mi je ful pomagala. Ampak ja, veš, kako je pol, ko si javno izpostavljen, pa odpreš lokal, pa ti lahko vsak ten odzavije. Ni ful fajn, ne. Pa vsak misli, da se te lasti? Ja, pa tam te pol sprovocirati, zna, veš, smela par primerov, ko so me prišli dobesedno tja sprovocirati, ne pa prišli na pijača. In na enem eventu je bilo sploh, ja, začela je sestra moja pol še mena in je rekla, ok, to ne bo dobro. In ne bo fantu rekla, ven jo odpelji, ker ne bo vredo. Pol pa sem pač videla, ba ni to fajn, no, če si javno izpostavljen med lokal, pa bi tam dostopen, pa tak dalje. Ja, rejamem, da ni. Trepalnic pa tudi nisem šla pol nazaj delat. Ja, ljudje so škodoželjni in želijo škoditi, se to je logično. Tako da, ja, ko piše ljudje, ja, kaj pa ona dela, pa kaj pa zna, marsikaj, ne, marsikaj z njaz delala, v pisarne, v trepalnic, lokal. Ampak kaj, nimaš tudi neke svoje izdelke, sem gledal. Ja, imam kremo, ja. Skin. Ampak trenutno je razprodana, čakam na novo zalogo. Opa, se pravi, ta krema je za kožo, ampak... Za obraz je, ampak je vrejo, zato ker je za vse starosti, pač. Jaz sem itak to dala prvo testirati svoji mami, sestri, kolegicam, jaz sem testirala. Imela sem ful težave s kožo, imela sem ful tu mozolo, zdaj pač več nimam. Ja, se pravi, to je... Okay, to je lahko. To je, si jemneš kot kuro, ali vsak dan lahko? Vsak dan, ja. Okay. Se lepo namažeš. Ja, zdaj čakamo novo zalogo, pa še en drugi produkt bo prišel sočasnost, ko vrnem kremo na tržišče ven, tak da to. Kako je pa ime kremi? Krema nima imena, ima samo moja kozmetika, kozmetik z B. Laura, tak da. Kako? B? Kaj? Kako je ime? Kozmetik z B. Laura. A ja, B. Laura, sem razumel Bela Laura. Ne, B. Laura. B. Laura. Ja, mislim, imela sem jaz milijon nekih opcij že predodala, ampak nikoli nisem htela. Baj kuči. Se pravi, imaš razprodano, a? Ja, zdaj že 3 tedne je razprodana, čakam na novo zalogo zdaj. Daj, pa pričakujejo lahko ja, potencijalne upam, stranke, upam, pardon, za ring. Upam, da septembra. Septembra, ja, vse september je cool. V šolo se vrnejo z dopustov, kar so zapravili, so zapravili. Da. Ja, zanimivo. Ampak imam pa plan, da vseeno se zaposlim v kratkem nečem drugem še, da mi je pol to samo pač... Dodaten za služek. Ja. Mislim, ful je fajn na ta način biti sam svoj šef, a kak naj temu rečem. Ampak včasih te pa, malo te psihično zjebe to, no, ko nimaš nekih obveznosti, da se moraš vstavati ob 6 zjutraj, pa veš ono od 7 do 3, 8 do 4. SP-jevci v Sloveniji, bom rekel, smo kar na slabem. Pač ne, fajn, bolniške ampak, nimaš plačane. To je tudi, ja. Ne dobiš regresa. In pač, bom rekel, smo prikrajšani, smo. So ste kakorkoli prikrajšani za marsikaj, ne? In da ne govorimo o teh... Mislim, odvisni si sam pač od sebe skozi, tak da. Da ne govorimo o teh, kaj so že, ko jih vsak mesec o prispevkih. Ja. Če imaš ti polni SP, stari, to je 400 evrov prispevkov. 470. Ja, oziroma prve pol leta ti država ja, pomaga. Ja, ja. In, samo, če ti zameš tisto pomoč, tako je pol morš, če zapreš SP preko v enem ali dveh letih. To so abnormalne cifre, ne? Se pravi, ti moraš zaslužiti res lep denar. Ja, da ti se ne... izplača. Tako, ne. In itak, če bi to bilo manj, bi mar si kdo odprl SP. Zdaj pa, če hočeš popoldanski SP odpred, moraš pa imeti job. Moraš biti pa zaposlen. Ja, ja. Tam pa, polni delovni čas moraš biti. Tako, in tam so prispevki 80 evrov, prvih 6 mesecev so 60, kar je poceni varianta, ne? Pa tudi lahko dobro zaslužiš, samo pač moraš imeti še job. Ja, in ne, zato pa je pa v Maribora itak v Avstriji, ne? Ker...
Pa že če da gledam, však je v Avstriji 20 let delaš, pa imaš ne vem koliko. Ja, blizu je Avstrija, to je prva stvar. Ja, plače itak, da so definitivno. Se, ja, stoji bom se, naslednjič, ko se zaposlim nekje druge, bo samo Avstrija. Ja, se, mislim, da vedno več Slovencu hodi v Avstrijo. Ja, se mislim, zakaj pa ne, če recimo živiš v kraju, kjer imaš do Avstrije pol ure. Ja. Pač problem pa nastane, zato ker pol tu nimamo ljudi, ne? Uh-huh. Nekdo, ko kelnari, bo tu je rajši gori kelnara, ko pa pri nas, zato tudi pri nas pač... Koliko ima kelnar v Avstriji plačo? Jo, ne vem, po moje, da pod 10, 11, 12, da ni, ne? Na uro, euro govorijo. Ja, mislim, da ja. Mislim, da ja, no. Mislim, se jaz nem več nikoli kelnarila, ker se mi je to totalno zamerilo. Prava sem to delala 5 let nazaj, zapak, ko sem jela pa svoj lokal, pa se mi je totalno zamerilo, ne bi več, ne morem z ljudmi delati, ker ljudje so čist postali zmešani, težko, nisem potrebeč. Najteže je delati z ljudmi, ja. To je najteža stvar, nisem v življenju delal ful z ljudmi, nekaj sem, ko pač snemaš poroke in tako naprej, in ja, kaj še da delaš ti v kelneriji, kjer je vsakodnevno toliko enega folka, toliko enih ja. Karakterja. Ja, zdavno več nisem za to. In potem so tisti, ki iščejo gnile jabke, pa so tisti, ki se napijajo. Moraš imeti kar živca. Mislim, dan danes je vse naporno, tudi pol, ko sem delala trepalnice, tam se pa z ženskami moraš ukvarjati. Pa itak. Milijon in eno vprašanje, pol so hodile tja v salon tudi, samo zato bi se z mano pogovarjale, veš, ja. In pol ne moraš miro delati. Pa dosti bolj sem jaz tudi na udaru, ne, če eno, ne vem, kjera naredila trepalnice, ali pa če sem jih jaz naredila. Je to ful velika razlika, zaradi tega, ker jaz sem vedno mogla biti 1000%, ne? Mm-hmm. Ker če bo ena prišla ven s slavimi trepalnicami, ko sem jasna dela, ali pa od ene druge, je to razlika, ne? Itak, itak. Ne moraš si privoščiti pol... ja, bolj ko si izpostavljen, bolj te bojo pljuvali. Nekdo bo mogoče kome čakal, da zajebeš. Ja, točno to. Nate Lauri, ona me je zajebala, bla, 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 ne? Se to je isto... Tak da je ful jeba, zato sem se pa tudi umaknila iz bilokega stika z ljudmi, da delam, ker... Ni vredno živcev, no, res ni. Ja, je... Ker... Ne smeš biti dostopna na tak način, ker te namerno zjebejo. Je kar zahtevno delati ljudmi, oziroma najteže. Ja. Sploh zdaj v tej, to, kar se vse zgodilo, ker smo ljudje postali še bolj, bom rekel, občutljivi, pa še bolj, se veš, cene grejo gor, ljudje so jezni, nesrečni, probleme imajo finančne in potem... Dovolj je ena malenkost, da ta človek eksplodira, ne? Ja. In potem bo prišla ena kelnerca, ki ni ne kriva, ne dolžna, ne vem, po nesreči bo prevrnila kozarc. Ali pa prinesla napačno kavo, pa konec sveta. Gotovo, prasica, nesposobna. Zato ti pa prem, da bi mogel en komet pas, pa da se malo zradira vse, pa da se začne od začetka. In potem pač... Pa opa. Sprodajo ven ljudje vse. Zato, ki imajo vsi tako moč zaradi socialnih omrežij, ker... Nekomu ne bo nekaj malega zapasala v lokalu, v trgovini, storitve. Mm-hmm. To bo nekom napisal, to bo zaokrožilo. Ne? Ja, sem opazil, da je kar moderno ljudje, kamorkoli grejo, ena stvar ni hitro, gremo govoriti, da te, ni ja. To. Pa kaj si čim prej spluvati nekoga. Kaj si pa sploh šel, ne? Ok, razumem, da ti res greš nekam, daš 1000 evrov plus in te, ja. Bom rekel, zajebejo in ok. Sem zdaj, če nekam greš, In je bilo pivo, ne vem, 8 evrov, ker pač ni bilo 3, kot pri nas. To so zdaj stalno začenjali tudi račune. Ja, gotovo. To jim je postalo ja, pa bod doma. Ja. Ful je postalo popularno račune, gor devat, jaz tega ne vem, ne razumem. Ja, ljudje silijo, ne vem, v Dubrovnik in razna mesta, kjer so... Ko itak moraš pričakovati. Skizofrenično ja. Draga. In pol se bunijo, fakt, se devita je bila 7 evrov. Ja. Ja. Pol pa pet je pisao v Bosno, tu, pa, v Zenico in boš dal za pivo dve marke. Morje pri Framu imajo tudi tu, veš, kje je to, tu proti Mariboru. Uh-huh. Imajo morje pri Framu, lagrejo tja. Vem, ki je bil, neki sem snemal tam. Ti so drugače ful pretiravali se mi, zdi se to Hrvaško letos, kakaj so cene, meni se pa ni zdelo tak. Tu pač, ko sem jaz bila, je bilo čist normalno, ko prinosi se cene. Ne, Mislim, ker me je ful kar spraševal, kakaj so pa tam cene, ker makarska je vseeno kar daleč. Odvisno. Pa je bilo čist. Drugo so pa otoki, Hvar, Brač, pa to pa ja, ja. Lošin je tudi drag. Samo to možeš vedeti, priješ na otoke, priješ čovnom, ne? Mi smo tu išli s čovnom, vlada, ko smo pa tja prišli, ni druga ko Marina, tam bojo nabili cene, ker ne možeš drugačko s čovnom priti in tam pač vejo, da folk pač mogo to plačati. Jaz najdraže, ker sem bil na Hrvaški, bil Dubrovnik pred korona. Da so oni most naredili, pa se, itak ga plačaš toliko, da se ti itak... Kaj že, pašmanski most, kaj je? Ne, do Dubrovnika, da narediš čez Bosno, ne? To je ta nov, ta ogromen, ne? Ja, ampak to ni pašmanski, pašmanski je do pašmana. Ne vem.
To sem bubnil kar eno ime. Kako je, kako je že temo? Ne vem, kako sem rečen, da so o Kitajci delali. To vem, ki so bile cele neke, da so bile živeli v nekih slabih standardih, slabih razmerah. Te je, to Kitajci, se je ne? Govorilo, ja. Kako je pa že temo mosto ime? To sem zdaj ustrelil. So ga odprli zdaj pred tremi tedni. E, Pelješki, viš, Pašmanski ja. Pelješki, ja. Blizu. Se mi je zdelo, da je... Poslušajo. Se mi je zdelo, da je neka podobna beseda. V glavnem, sem takrat bil v Dubrovniku, ne vem, 2017, 2016. In je že takrat bila cedevita, jaz mislim, da 4 ali 5 evrov. Ja. Ampak to moraš vedeti, da smo sedeli takoj tam ob morju, kjer smo obzidje par metrov strane. To pač terja lokacija, terja cena, itak, pač itak. Tak je jebi ga, ne. In potem smo šli v tisto Game of Thrones trgovino. Trgovina je kot moja soba. Kot moja soba je velika trgovina. Tam je tisti tron, tisti ja, sedež. Snemali so tam kar. Ne, ne, to je suvenir, se pravi, kar ja, se tiče glede. Šup, tako, on je tisti tam. Tron in tam se hodiš slikati na ta ja. Tron. In sem rekel, gremo, jaz sem mislil, da je to ogromno. To je trgovina velika kot moja soba, vroče. V tej trgovini je bilo ma 60 stopinj. In da sem jaz usedel na stol in je varnostnik, kao nemoj, kupi nešto, onda se aha, slika. Aha, ok, moš nekaj. Sem rekel, ok, in kao kaj, da kupim, pravi, karkoli želiš. In sem kupil magnet najcenejši, ja. 10 evrov. Ja, zbledel od sonca, ki je cele dneve na soncu. In potem sem se slikal, ampak samo ena fotka. Aha. Če hočeš še eno fotko narediti, še nekaj kupiti. Kupiš še eno stvar. Je, koliko pa te on nadzira, kolikrat? Ja, on je tam, kot vidi, da si stopi pred kamero in ti maha. Ampak to je pajzel, to je tako majhna trgovina. To pri meni ne bi šlo skozi, ker ima neko kolegica ali pa kdo slika. Jaz rečem, ti sam slika, jaz sem majhna, slika. Majhna trgovina, grozna, samo da je pač ta tron edino, kar je lepo v tej trgovini. Drugače pa ja, ki si umena, so tudi snemali v Dubrovniku, ampak ta trgovina prodaja samo te igrače, ja, ja, ja. Majce in tako naprej. Jaz sem kot otrok v Dubrovniku, za pa... Imaš pa potem te ture, ker so King's Landing, so snemali, ne vem, če si gledala Game of Thrones. Ne, mislim, čula sem že samo... V glavnem ta nek King's Landing in posebno... Mislim, tako navdušen, kot tih scenarij filmov. Pelješ s tem nekim čovničkom pogledati te lokacije snemanja, itak stane uko z glave. Tako da ja, Dubrovnik je lep, definitivno, ampak tudi pregrešno drag. Pa Budva pravijo, da je krna. Budi pa nisem bil, to pa ne vem. Fulja Američano drugače, zdaj vse več na Hrvaškem, ker nime to itak isto. Oni pridajo v Evropo, ali pa mi prijemo tja, ni, isto je to, ja, ni, če ta gledaš. Ni tega pri njih, ne. Včasih čudimo, kaj jih je toliko tu, ampak ja. Ja, kot je za nas zanimivo ja. Njihovo življenje, ja. Je za njih, bom rekel, Jadransko morje in ampak Dalmacija. Ampak nime tu mogoče še celo bolj zaradi zgodovine, pač Evrope, ko... Se je tu vse dogajalo, neke stvari. Pa drugače, zgodice. Arhitektura, vse je drugače, ne, ja. In itak, da jim je wow, ja. Kot je nam wow, ko prijaš v Ameriko in nisem bil, ampak sklepam, aha, oni imajo to tako, to imajo tako, ne. Pa verjetno jim tudi paša, ker je malo bolj mir. Drugačen je, način malo bolj vse počasi. Amerika je kar nasičena, ogromno ja. Ljudi, ogromna ja, mesta. Jaz ne je mogla po moje tam živeti. Manj se bi strgalo. A se veš. To no. Že tu v Evropi, ko gledaš to neka večja mesta, pa to te navadi se. Premilna, to te... Podzemne, pa to vse, to vsak nekam po svoje hiti gleda v tisti svoj laptop ali pa... No, vse se navadiš, navadiš se, je pa res, da bi... Pa rabiš 3 ure, da priješ z ene strane, druge, da, to mene. Da bi rabil po moje neki časa, se pravi, da kot prvo je ta kulturni šok, kjer ja. Je milijon kultur. Ja, in kot drugo se moraš navaditi na tempo življenja, se pravi, kot si rekel, vse je hitro, metro, povezave, ta gre tam, zdaj mora imeti tu, pol mora imeti na naslednji metro, da gre do tam, tam prestopim. In... Meni bi se to strgalo, jaz sem rada tak vse tu. Meni je Maribor glih fajn, Ljubljana mi je že velika, naprimer. Ja. Tu vse, mislim, vse je tako dostopno, jaz ko živim tam, imam avtocesto zraven, v centru mesta sem v 10 minutah, vseeno je boljko nemir. Meni je to ideal, kaj jaz bi težko si predstavljam, ki druge živeli razniki na Hrvaški obali, to je edino. Ja, zdaj si pa predstavljam, da greš v Tokijo živeti. Ne, nikoli. Niti na dopust ne je šla tja. Ne. E, zakaj si ti drugače napisal naslov tega streama? Edina prava slavska. Ja. Znalaš. Vedno iščem nek keči. Jaz gledam prej. Pa sem si mislila, kaj, brž se tu spraševal, imela neki test tu, ali kaj? Ne, ne, ne. Znalaš, kao je, ti si edina. Tam sanjska pač, ker vse ostale so bile neke barbike, ti si pač bila edina tam. Edina real. Pa ja, ampak tudi se veš, bila si malo več kilogrami, vse so bile neke suhice, ne. In, niso bile, veš. Mislim, suhice. Niso bile tak, pa še kamera nam je vsem kar dodala precej. Zato sem pač to za nalašno napisal, ne.
Pa tudi zaradi tega, ker si bila edina bolj, nisi glumila neko fino, pač povedala vsi tako. Ker ne znam laga. Tako Vez. Kot je, bla bla bla, in to je to, ne? Mm. Drugač ba, mislila sem, da si to napisal, ker si na čeglavi strani. A ja, ne, ne. Mislim, jaz nikoli ne povabim. Mislim strani, da pač... Nikoli ne povabim gosta, zato da bi ga provociral, to mi je tako podlo, ne. Ampak imam pa ponovadi kakšne take provokacijske naslove, ne, da... Ne, pa se jaz sem na njegovi strani, drugače ja, sebi mene. Se ampak mislila sem, da si napisal to zato, ker smo edina še ostala s čeglajem v... Mislim, z ostalimi on ne komunicira. Zdaj pa, ko govorimo o provokacijah, pogledajte, kdo pride v torek na stream. Dajte klikniti na ta link, vršite like, če vam ni bed, dajte pogledati. Ne, no, lajkajte tega. Dajte pogledati, ne, kdo, lajkajte pride, tega. Kdo pride v torek na stream. Ja, kako pa ti spremljaš to dramo, Ksenija, Ana? To traja že eno leto, to ni konca. Thanks. Ni temu je konca, težko slediti. Ni konca. Sam veš, kak je, ne? Mislim, jaz pa čemljam to kot... normalno stvar med tema dvema ženskama, ne, ker pač temu ni konca, ker pač ona ne neha, ne, ker če pa ti se ni vlečeš tako dolgo za jezik, mi smo se prav, smo se zmenile, spoh ne več reagirale, mm-hmm. na nič, ne dela, kaj hoče, ampak kot je nekaj tako tak daleč do neke točke spravi, ne moraš biti pač tiho. Ja, opazim, da kar ne traja, moraš... kar traja, ena nima, nobena od njiju ne popusti, Zanimivo, mislim, niti ne gledam. Jaz težko tako, je že slediti. Takoj, ko vidim, da se prcajo 2-3 storije, poslušam podam. Joj, to ta slika. Zato, ker vsi... Ti veš drugač za to. To sem tudi videl, to neka osnovna šola. In to. Ja. Bo Ana povedala na streamu. Se pravim, tudi z Ano nočem smo govoriti o teh dramah, ker... Da, se boljše. Pogrevanje, župe in... Vse ne, se brez veze. Tako, dejansko je brez veze. To res dejansko je brez veze. Šli sta že obe na osebni nivo, hard osebni nivo, ne. In to bi lahko komoč se zmenile, bom rekel. Samo, ko imaš ti opravka z nekim, pač, jaz sem to imenovala kot psihičnega bolnika, ko imaš ti s tem opravka, ko nekdo za tabo vse ponavlja, tako Carmen za mano, ko je ona lazla za mano v podjetja, s kjerimi sodelujem, ko začinja iste cote nositi nekdo, tako Ana, Ksenijo kopira, to pač, ne moreš drugač kot tako več, ne moreš. Jaz se ti pravim, vsaka medalja ima dve plati, ne? Pa, ampak se kontroliraš, ampak problem je to, ko sem jaz prej rekla, jaz težko gledam, da nekdo hoče biti vzornik, pa skriva neke stvari, to mene razpizdi pol. Jaz ne bi šla tam se okvora z nekjer influencer, ko Krmendrek briga, ampak pri ženskah, za katere pa vem, kak živijo, pa tak dalje, pa me razkuri, da hoče biti vzornice, ko pač vem neke stvari, zato sem jaz smela tudi. Tisti prepir, Slovenija, kajem, tak dalje. Slovenija je tako majhna, da se pač zapelješ do te osebe in poveš. Ej, to in to mi gre na kurac, ampak ja, to ni zanimivo, ne bolje zanimivo dati na story in tako naprej. Pa tudi jaz sem se kontrolirala, samo pa ti prijel neke točke, ko se težko kontroliraš, veš, ko te nekdo točno napravi gumb, pa tudi pol, ko sem jaz nehala, pol dalje bilo, pa ona Ksenji gnjavla, zakaj za Laura se je maknila, bla, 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 bla. Ja, ja, razumem. Jeba je. Čeprav bolj, ko ignoriraš, bolj jih jeziš. Mouk je zlato. Ja. Rio Dare, hvala za donacijo. Dober stream, le tako naprej. Hvala ti, Rio Dare, Rio Mare. Fatboy Lapa, hvala za donacijo. Lepa si, Laura, ti sporočaj, moj prijatelj. Oh, hvala. Tako da, dej se javi, Anžeto. Mogoče bosta pa usojena. Čekaj, ne vem, kaj si mi nekaj pravo, da imajo označevo. Na ja, Facebooku te pod komentarji, Laurika. Ja, zdaj si že spomnjala, ja. Mogoče bi pa čez 2 leti zibala, lej. Sebi pasala, on je tako ogromen, bi pasala. Ti bi bila ob njem kot... Daj, nehaj, no. Kot, ne. Veš kako, zdaj primerjava, recimo, on je, dejmo reči, čakaj, da najdem eno res autentično, original. Obene mu še ni parčkanja uspelo, ko je mene htel z nekom s parčkom reči, še tebi tudi ne bo. On se spomnim. Evo, on je kot Melancan, ne, ti si pa ob njem kot taka kot šipek. Pa daj nehaj. Tista kuglica, daj nehaj, no. Tisti drobni šipek in daj, on je pa Melencan, tako bi bila videti v javnosti. Mislim, mene čulo, če tako govorim. Ja, tako bi vajo bila videti v javnosti. Ali pa recimo
Ja, to je kar v redu, melancan in šipek, ne. Lepo te prosim. Tako da bi, Pravim, do mene ni uspelo mene z nekom sparčkat, zato ker jaz vedno grem kontra, jaz si vedno napačnega izbiram pol. Vedno, ja, to pa, to si pa sama kriva. Jaz imam ful sposobnost zbirati napačne. Ops. Tako, kuglica od šipka, jo, viš, imaš, poznaš šipek, kako zgleda, rdeč. Ja. Šipko v čaj. Nem odkiti take primerjave, ali ok. Tako da ja, tako da lej, dejte poizkusiti srečo, morda se pa srečamo na poroki, katero vam bom jaz posnel kot darilo, ne? To bi bilo zanimivo. Ne, not gonna happen. Dobro, ok, lej, jaz sem ti ponudil, tukaj je fanta, ima delovne navade, dela, zna kuhati. To znam jaz tudi, to mene najbolj impresivira. Ma zelo mlajšega brata, se pravi, zna tudi z otroki delati. Nisem več... Tako da, si želiš otroke? Ne vem več. Ne veš več? Sem. Ful sem si želela pred, še pred... Evo, fat boy, hvala za donacijo, šipek moj. Zdajmo pa ti pove, melancanček moj. Ne. Ok, devo, iti nazaj, želiš ali ne? Ne vem. Trenutno res ne vem več. Zakaj, recimo, zreč vsega, kar se po svetu dogaja? Jo, danes bo to, kaj smo se premenila, ne? Še za sebe nismo zihar, kako bo čez en teden, čez en mesec. Jaz pač nisem ena zmed tistih žensko, bi pa krmela otroka, pa pol ne vejo, kako bojo preživljale, pa... Ja. Jaz nisem take, pač... To je tudi moj strah, da... Veš, kot ti vam jaz povedal, jaz prihajam iz družine, kjer... Ne bom rekel, da mi starša nista mogla nuditi vsega. Mislim, definitivno mi narobe sem se izrazil, nista mi mogla nuditi vsega, ampak ok, tiste življenjske potrebščine sem dobil. Ampak smo prišli v eno fazo, kjer smo živeli kar v pomanjkanju. Ne? Ja. In vem, kako je, ko sem fotra, se pol bojiš, da bi fotra gledal, ko mi ni mogel kupiti nekaj, kar sem rabil. Ne vem, recimo šolo na rabo mi ni mogel plačati, vsi so šli... Ne vem, hotel sem imeti kopačke, vsi so imeli kopačke v ranku, ne vem, za 100 evrov. Jaz sem ampak jih imel... pa ne bil tebi bolj bad, po moje, zato ker si videl pri staršu nemočko, pa ker ti nisem... Tako, in bojim se, da bom enako jaz imel to nemoč. Ne? Ja. Da bo sin, ne vem, vsi bo imeli to, moj ne bo imel, ker pač samo v finančni stiski, ampak... Vem, kaj ja misliš, ker pol se bojiš, da bi pol otrok čutil, da si ti kao nemočni kot starš, ja. Itak, boli to gledati svojega starša, ko veš, da bi dal vse, da ti imaš. In itak, tudi otroku ni cool, ker avtomatsko spoh dan danes, ko je material vse, včasih ni bil material, ni predstavljal material, to, kaj predstavljal danes. Veš, je otroku nekdo obleče navadno majico ali pa mu obleče, ne vem. Ne, danes je to noro. Hilfiger majico, otrok tak ne ve, kaj ima, stari, ampak so starši tisti, ko pol pove otroku, veš, to pa je firma, to pa je drago, da danes, pa otroci materialisti. Danes, ko recimo gledam, kaj imajo, bom rekel, najstniki, jaz vedno pogledam, kaj ima človek obuto, od demo reči, od srednje šole. Prvo, ko se človeka spoznam, kaj ima obuto. Ja. Pravijo, da čevlji dosti pa je o človeku. Govorimo čisti, umazani. Ja, se res, ja. In ko gledam, kaj imajo te najstniki, stari, to imajo superge po 200 evrov, ker poznam modele. Pa, da pa iPhone je najboljše. Da sem jaz foto rekel, da mi kupi superge za 200 evrov, jaz sem dobil 200 šamarč in dejansko vsi v mojem razredu nobelni imel, bom rekel, res nekih čevljev, superg. Vsi smo imeli enak nivo, ne. Danes je pa tega odstopanja ful, ne. On je cel v Nike Jordan oblečen za 300 evrov, ti pa pač imaš, ne vem, iz Primarka komplet trenerke, ne? Ja. In se začnejo tu prcanja, a lega, celo Marjan Šarec, ko je bil na streamu, je rekel, da ba je obstaja izraz za starše, ki kupujejo svojim otrokom obleke iz Lidla, ne? In da se pol smejijo. Kaj je že bilo to neki Lidl? Da, ja. Kaj je to že bilo in se, neki Lidlčki? So se potem mamice, tako Lidlčki, so se mamice smejale, haha, lej, trenerko ima iz Lidla, ne? In veš, kaj to naredi na otroku, stari? Ampak starši vzgajajo otroke na realiste. To je emotional damage. Ker otrok tak ne ve, ko ima za šolica, ko ima gori iz Lidla, ali odkot, otrok tak ne ve, ampak starši mu povejo, veš, tvoje pa je stalo toliko, njegovo pa toliko, to starši delajo. Ampak se ti pravi, mi smo... Definitivno. Jaz sem vseeno hodila v šolo pred... Mislim, v osnovno šolo, ne pred koliko 15 leti, pa takrat tega ni bilo, le kaj se je v 15 letih zgodilo. Kaj se bo še le, ko bom jaz, ne vem, kdo imel otroke, kaj bo še le takrat. Ampak mene naj z tega vzroka in... skrbi imeti otroke, da bi mene finančno ali pa kaj to, ampak ne vem, malo ja, ko ne veš, kaj bo z nami, po drugi strani pa
ne vem, minilo me je malo mogoče, ali kaj ne, mogoče sem preveč napačnih ljudi spoznala, pa da ne mislim več o ljudeh tako dobro, ko sem, ali kaj, ne vem. Ne, ne vem. Preveč je vsega, preveč je vsega, preveč se delijo ljudje, preveč kaj imaš ti, kaj nimaš ti, nekaj ki bom rekel. Starši tekmujejo, ne otrok. Ja. Otroka, da v večini jih boli kurac, kaj nosi, samo da se on igra in da dela, ja. To, kar pač mu je všeč. Ampak to so starši tako nori, da dejansko tekmujejo, ja, moj sin pa mora imeti ja, to, mora mislim, imeti. Ja, se mislim, da je to. Svoje komplekse na otrocih podrešuje. In potem tako otrok pristane, ne vem, pri psihologu in pravijo, lega, ta mali ni normalen, hodi psihologu. Ne, starši niso normalni. To, ja. Ne. Pa tudi veš, kaj je dan danes neko med družino, med že veze so, meni je postala je taka neka stvar, ko je redka, ne, zato ker je socialna mreža so naredila to, da je komunikacija tak lahka. Mm-hmm. Zamenljivost je tak dostopna dan danes, da ne vem, tega mene po moje tu najbolj. Vsega je preveč, ja. Da se vam prije malo bliže, da boš ostra, da luč, tako. Da lepo si pod soji žarometo. Ja. Veš, kako je bilo prej, niso šli drugemu trkati na vrata, okaj tvojega moža ali pa žene ni doma, ne? Dan danes pa vzameš telefon, pa brez veze. Brez veze. In za vse te stvari, kot vedno ponavljam in se ponavljam kot sta radio, je kriv Instagram, ja. Zato ker ljudem samo dodatno še da to, da morajo nekaj imeti, kar imajo te ljudje, ne? Ja. A, glej, on ima zdaj to, jaz moram tudi imeti to. Preč. Če nimam tega, sem manj vreden, če nimam to, me sram iti med taki ljudi in tako naprej. In to so zaviralci sreče, se temu reče. To je res, ja. In zato sam veš, kak še najteže, kurac. Ko smo izpostavljeni, ko pol ene punce, naprimer, ne bi nekega moškega sprav življenja pogledle, ampak ker pa je moj bivši ali pa moj zdajšnji ali pa kaj te boje, pa točno to tega htjela imeti. Ja. To se je pač meni zgodilo po daji in zato imam za odpor do vsega tega malo. In to hodi vse v zelo napačno smer. Ja. Zato pa, ko bom enkrat imela neko normalno vezo ali držino, Instagrama več ne bo. Tako da spremljajte še me, dokler veš, me lahko, ker bomo več enega ne bo. Jaz trdim, da je Instagram, bom rekel, neki normalni, da ti uporabljaš Instagram kot promocijo, če si firma, pa tudi, če ti nekaj delaš kot promocijo svojih pesmi, video, ja. Ni narobe. Dokler ti samo govoriš in samo o sebi, kaj si kupil, kje si bil, koliko si dal, kako se ti imaš fajn, kako je tvoje življenje, perfektno, kako si bil tam na dopustu in koliko si jedel v neki restauraciji, ker si jedel losos na posteljci od rukole, to je bullshit. To bi prav mogli umeti, take stvari, ne? Ampak problem je v tem, ker to vseeno ljudje hočejo gledati. Jaz ne vem zakaj, ampak pač hočejo, ne vem. Nikoli nisem razumel. Jaz pa sem se res odločila, da kom enkrat, ko mi bo z nekom to, ni več Instagrama. Kaj, kaj je fora, da tako, bom rekel, obsesivno fotkajo to hrano in ok, super, v lepi restauraciji si, jej, doživi ta ambijent. To ne delamo več, ne. Doživljamo ne, na nekih momentov, vse res to. In ko pa jejo burek in neke suhe salame s kruhom iz prve pekarne, to pa noben ne da na story. To pa hudič ne bom dal na story, zato ker mene boste videli samo v restauracijih, kjer je Nobel, kjer ko sem lepo oblečena in ko se imam fajn, ne. To so te. Ja, ljudje in kaj se pa dogaja za zaveso Instagrama? To je pa million dollar question. In te ljudje, jaz mislim, da 90% za to zaveso Instagrama niso niti malo, oziroma niti 10% tako srečni, kot so na storijih. Itak da ne. Vsi hočejo vedno pokazati vse najboljše, vse najlepše. Zato pa sem ne začela tudi objavljati, ne vem. Mogoče bi mogla še več. Ne vem, ko bom slabe volje, kdaj viš ga telefon pa začeti govoriti, mogoče, ali kaj, ne vem. Pa itak, pa posneti story in postati kurac, to, kar te gre na živce. Samo to pa jim spet ne paše, ko pa govorim. Tako ti bom rekel, če bo. Ko pa govorim neke stvari, ko pa niso, kaj pa jim tudi spet ne paše. Če boš vedno, vedno bodo tisti ljudje, ki bodo najdeli nekaj, da ni prav. Ja. Tista fotka je dobra, kjer sta gospa in gospod z oslom. Če boste samo ja. Osla peljala, bo rekli ljudje, bogi oso, sigurno ga boste mučila. Če bo stari na oslo in gospa
spodaj bo je rekli, Bog je oso, mora nositi tega gospoda, Boga ženska mora hoditi, naj gre on dol. Če bo gospa na oslu, bodo rekli, Bog je oso, ženska ima že tako preveč kilogramov, mora to nositi. Nikoli. Fatboy Lapa, my friend, hvala ti za donacijo. Ne veš, kaj rečejo, če ni doban na oslu. Kako stane umno, da doban na oslu. Tako, ja. Pozabil sem točno, ampak... In... Če sta oba gor, ga mučita, če ni doben gor, sta neumna, ker ga ne jahata, če je samo moški gor, je katastrofa, ki džentlmen je, če pa je ženska gor, pa ne vem več, kakav. Bog je oso, ne, zakaj mora zdaj to staro babo nositi. Ja. Nikoli jim ne bo prav, nikoli. Tako da, če se obremenjuje s tem, kaj bo ljudem prav, to je spet, ne more s tem živeti, ker mislim, zakaj? Zakaj bi se obremenjeval s tem? Pač delaš, dokler ne škodiš nobenmu s tem, kar delaš, to nadaljuješ in to je to. Če pa s tem skodiš, kar delaš, je pa prav, da te ljudje opozorijo, ej, ni cool, ne vem, bla, bla, ne. To pa ti pravim, da če ti nisi pripravljen na linč, hudi linč, ne, izpostavljaj se. O, ja, smo jih preživeli, ne, ene par, ampak čim manj, bom rekel, sem, zato tudi, ko so kakšne take drame, se obnašam do teh dram kot nek tretji, ja. Gledalec, ja, ok, ne more, na čeglajevi strani sem, ampak da bi se bazel jaz upletil. To sem htela čut, vidiš. Ker na primer, to so se vpletovali neke ženske, ko sploh niso imele nič pri tem, ko jih ni omenil, ja. So bile najbolj takrat glasne, pa ne vem kaj vse, kaj pa one delajo. Kako pa je folk mene komentiral, bi se jaz že zdaj ne mogla obeziti, da si mogla na prvi drevi TV sed, če bi se jaz obadala vsem tem, kaj je folk mene napisal. Ja, to so ljudje. Pa nisem, ne, pa sem na žalost vseh tistih, ki so komentirali, še vedno zdrava in živa. Ko je Čeglaj ocenjeval ženske, so se začeli, kot si rekla, oglaševati kar eni ljudje. Ja, in vsi so šredni pač, nagonja. Vsi so se napadli Čeglaja in sem dobil občutek, kot da takrat, ko stisneš rec, zdaj pa ta človek postal svetnik. Rabli jaz nisem nikoli nič naredil, jaz nisem nikoli rekel, da je nekdo debel, da je grd, jaz lahko o tem govorim, ne. Ampak to je to, ne, dobili so tisto moč. In črno to ovco so rabili. To je ta čredni nagon, eden začne drugi, začne tretji, začne četrti in če boš ti začel kot šesti, dobro veš, da ti bodo vsi te stali na strani. Samo jaz takrat... In takrat te bodo vsi podprli, ne, ker točno veš. Samo jaz takrat, na primer, pa sem se brez pomisleka na njegovo stran postala, pa sem takrat jaz tudi mogoče reskirala, da bo mene folk napadil, da bom jaz ostala brez nekega prihodba. Vseeno mi je bilo takrat, ker pač nisem tako kot večina ljudi, ko pa se ravna po tem občutku, za pa jaz bom reči isto govoril, kot vsi ostali, da nam jaz za tu slab izpadu. Meni je takrat bilo tako vseeno, meni je marsikdo rekel, ne nas je vtikuj, bodi rejši tiho, ampak nisem mogla biti. Isto bi reagirala, če bi nekdo mojo sestro napadil, mojo mamo, mojo prijateljico, isto sem do njega reagirala, pa mi je bilo čisto vseeno, če bojo pa zarekli, da si pa ti ista ko on, veš kako mi je bilo vseeno, res. Drame, dramice, kaj bo naslednja drama? Naslednja drama bo... Na skoraj vsak dan, ja. Veš, pre ljudje imajo preveč časa. Definitivno. Ljudje imajo preveč časa in ko ti imaš preveč časa... Začneš delati neumnosti. Začneš delati neumnosti. Samo jaz, na primer, ga včasih tudi imam pride dan, ko imam toliko nekih stvari za narediti, pa iti, pa nekam se, da se mi hoče zmešati. Imam pa tudi voljna zaradi tega, ko se sam svoj šef preveč časa, pa mi kdaj ne pamet ne pali, da bi šla delati neke pizderije, pa iz čistega mira drugega pluvač, kodovat, bilo kaj, ne vem. Tako da ni to samo čas, to so pač ljudje. Ja. Kaj nas še čaka? Jaz komaj čakam tudi marec, to vem. Pa mi je prav fajn, da imam neki taki cilj zdaj. Jaz komaj čakam... Neki pametni cilj. Sneg. Ja, veš kaj je fajn, sneg, pa kamin, pa film, ali pa mi ful Katan špilom, poznaš Katan igra? Ne. Kaj? Katan. Ja, to moraš. To je s poker kartami, ali... Prav kupi se igra, družabna, bolana igra, mi smo to bili odvisni. Ne, aha, družabna je, ne poznam. V čem se pa gre? No, nem ti za vsega tega na dolgo in širok. Pač imaš polje, ko se ti postaviš s figurami na surovine in pol s temi surovinami gradiš. In mečeš kocke? Ja. Aha, ok, to je moj brat pred kratkim igral, ok, vem, sem... Fajn je. Ampak so pol tudi nadgradnje obstajajo, veš? Ma jaz obstajajo od državnih iger, mislim da... Se jaz nikoli ne igram tega, to pa mi je pune fajn. Monopoly. All the way. Pa tudi Risk je pa je dobra. Jo, to pa, kaj že to? Te imaš neke ploščice? Vojsko imaš, ne.
In potem pač zasedeš v zemlji. Pa imaš neke ploščice, ko obračaš. Tisto je Scrabble. A ja, ja, to sem zamešal. Risk je taktična igra, se pravi vojska. Podobno te temo mogoče malo. In potem osvajaš v zemlji taktike. Ne vem, nisem še igral bolj te in računalniški Risk smo igrali, no. Tisto družabno igro. Pa... Izpod tih računalniških nikoli nisem igrala, ne vem. Nisem bila gamer nikoli. Mah. Se te naučijo igrice dosti. Ti pa tudi dosti enega lajfa vzamejo, ampak raj vidim, da je sin gamer kot narkoman. Ja, to pa tudi res, ja. Dajte še kaj vprašati, Lauro, da zaključimo stream z enim Q&A. Tu jo imate. Ne vidim, čekaj se vam spet odbližim. Vse bom jaz bral. Bom jaz bral. Servus, jo. Zato sem tukaj jaz, pardon za ta izpad z ustmi, ampak... To je moj tik, dobrodošli. Dajte jo kaj vprašati. Gor danes ni vročati. Ker bolom šla doma, uči me, ne bote zaprašali. Mnenje o... Moderni feminizem. Spremljaš, kaj je feminizem? Ne. Ja, vem, kaj je feminizem, ampak... To mi je za tako obširna tema, da to ni vprašanje. Moderni feminizem je toksičen. Ja. Oziroma, moderni feminizem je enako sovražimo moške. Kaj delam? Tehtam 59 kg na tanko. Če že je to tak splošno vprašanje. To se ba je punc ne sprašuje, pravijo, ne? Jaz lahko, jaz imam težav s tem. Laura Jenzo te sprašuje, Jenzo, jaz sem Instagram že zbrisal, kdo? Samo še tebe čakam. Kdo pa je to? Vem tako kot ti. Julian Skims, the bigger the hoops, the bigger the hoe. The bigger the hoe. Samo to pri meni ne velja, jaz sem ko, ne, ne mrek, ko luna, ampak večje sem... Večje oprse, večje si ne, kao... Ne, ne, uhani to, te so hups. A to je. Ja, ampak pri meni brez, ker bi da to ne drži, ker bi lahko vse moje prijateljice povedala. Jaz sem mislil, da je hups... Bolj za mednu neko za... Jaz sem mislil pa, da je hups beseda za oprse. Ne, ne, hups so tudi uhanju, kao... Aha, obroč, rinke. Kao... Ja, ja. Ja, ja. Hula hops, hula hop. Staro modna sem drugače gledati. Ja, se to so, to mislim, da so črnci ta, to frazo izumljene. Ja. Ker so črnke, the bigger the hoops, the bigger the hoe. Huda, prvi slišim. Ne, 59, ne v sanja, v realnosti, lahko imam, imaš tu tehnico? Drugač pa nimam silikonov za vse tiste, ko me sprašujejo te oslarije, ker če povem, da imam botoks, pa da imam usnice na filo, ne bi tudi menda povedala, da imam ziza, ne, če bi imela, pa imam naravno. Te motijo kaj? Ne. Ker ba je ženske, ki imajo ogromne hrbe, tih boli... Pa se to zdaj tako zgleda, te majice drugač nijem tako velikih, to mogoče okay. Zdaj zgledam. Ok. Evo, Jax, nič tiri, najseks položaj, pa smo tam. Joj, pa če sem glih prej, pred 3 sekundami povedala, sem jaz ful staromodna glede teh stvari. Res sem staromodna glede. Vanila seks. Kaj? Vanila seks. Veš, kakšen je to ne. Seks? Počasen. 10 000 evrov, ok, Robert, hoho, dolžno si mi 10 000 evrov. Jutri zjutraj takoj. Nik pravi, da mu je zelo všeč naslovna slika ja, tega videa. Imaš na Instagramu, lahko si screenshotaš in se ga zmečeš, hvala. Isto plic. Evo, Toma Vox takšno kamero, ja, da jih poveča. Ne, kamera je... Kamera tak, je taka... Tako punce morate priti na stream, tu sem, ker tu... Ja, vse boste imele v prsje. Ne bi imela OnlyFansa. Kot la to, ja. Ne, da imam kaj proti temu puncem, ko imajo, ampak jaz se ne vidim v tem, ker pravim, da je staromodna glede teh stvari. Za šraufem. Velja. Vox, ti si King, Kobra, svakati čas, King res. Thanks, Kobra. Zakaj sem Kobra? Dajte še enkrat. Polajka, vsi, ki gledate tale stream, ki prihaja v torek. Da vidimo. Nič ne nalajkajte tega. Ne vem, kaj bo povedala. Gajsna korušica Ana Posovnik. Kaj pa to zdaj neki link? Prideš na Katan? Ja, pridem na Katan, kaj grem. Čekaj, kaj to je? Julian, piši. Ja, ne vem, ker Julian je ime drugač fan tudi moje kolegice, ampak ne vem, če on to piše zale, še kakaj drugi, ampak če je to naš Julian, pol pridem, ja? Evo, pride. Samo 25 minut imam do doma, tako da lahko kar postavite. Ajde, postavite.
Vavks komaj čaka, da zaključi, da malo prime za zizike. Če bi me dobro poznali, veste, da je Vavks vse prej kot zizike. Tako da to je po moje zadnja stvar, ki me na ženski zanima. Evo, še enkrat povem. Stokrat sem se to povedal. Ja, kako se. No ja, ova vredi, pridem na katan. A je on? Ja. Jaz sem izgovarjal Julian, ok, Julian. Julian, ja, ker je, veš kaj, on malo Američan. Aha. What's up, Julian? Jaz ga vedno silim, da bi govoril v totem njegovem na glasu, pa no. Iz kje pa je iz Amerike? Ne, mislim, oni so Slovenci, ampak so živeli v Ameriki, ker... Ah, ok, imeli. Ok, razumem. Kje pa? Jo, za me bo ubil, ker ne vem. Ne, vem, na Floridi, valjda, Florida, okay. Boj. Florida, Florida. Florida, za me, zdaj bi že skor bila kregana po moje. Ki se skor zabavljam, da ko bo tam imela otroka, da bo mali ziger prava, sem Florida, boj. Florida, ja. Florida. To pa bi obiskal, ja. Po pa je prišel domov, pa je tako imel kolegico hopsne, ne? Hudirja. To je en izmed redkih parov, ko po moje, da bojo stali. A kolegica ti je hopsno? Ne, se takrat se še nismo poznali. Ok. Jaz sem danesko po moje, da dve pravi prijatelji ti spoznala komaj po odaji. Res? Pa čeprav se to zdi mogoče malo nemogoče, ker pol nikoli ne veš, kdo ima kake... To so kolegice iz odaje, ali ne? Ne, mislim, s Polono se edino še razumemo iz odaje, okay. Ampak ne ta kolegice, koja nimajo veze s tem javnim svetom. Si mogoče kdo misle, da teže pol najti prijatelje, ko priješ iz tega sveta, ampak jaz sem pa glih tam muter ugotovila, sem mogoče imela napačne ljudi okoli sebe pred odajo. Pa da sem zdaj... Nekak, koma je, naredila si krok, ko mi je ustreza. Cel life se učiš. Ja. Mlada si še, kaj te še vse čaka? Pa nisem tako mlada. Hodira meni se 25 že kredo z dikom, letos 25. Kdaj pa si? Že skor 30. Kdaj pa novembra. Si? Novembra? Se pravi, ne, nisi tehnica. Škorpion. Škorpion. To je bila prva stvar, ko sem čegla vprašala, ko sem stopila. Tjela, škorpionka. Kaj si po horoskopu sem ga vprašala? Verjameš, kaka sramota. Verjameš v... Ja. V horoskopu. Ja, berem si. Bereš? Skor vsaki dan. Kje pa na viralko.si? Ne, siol, ali kaj je, siol.net. Joj. Glej, se to da neke dnevne, mogoče ni glih to za neke da drži, ampak take neke specifike... Tak... Drži, koliko verjameš v to, bom jaz rekel. Ampak če si greš brati tam specifike nekega znaka, ne, lasnosti človeka. Pa če jaz se ful najdem v škorpionu, jaz ne... Kakšni ste po karakteristiki? Zelo karizmatični, okay. Zamerljivi. Okay. Kaki si do nas, taki smo petkrat nazaj. Ok. Se pravi maščevalni? Mislim, ja. Se dansko je to definicija maščevalni. Kaj pa, kakšni ste še... Dobri prijatelji bi naj bili jaz. Ok. Pač za odnose z partnerom tu je ni slabe stvari napisane, no. Razno mogoče malo ljubosumja, sam pri sebi tega ne vem, dokler ni partner do mene, tak je pol sem nazaj taka. Lepo. Evo recimo, če pa povem, kakšni smo kozorogi, tako pišejo. To sem jaz v podznaku. Trmasti, to je res. Ja. Trmasti, imamo velik kur. Potem smo, smo občutljivi, ampak do bližnjih. Ja, se pravi, če ja. Bližnji nekaj naredi, si zelo ne da zameriš, ampak se užališ. Ja, dosti bolj pač, ko pa... To. Potem smo v svoji glavi zelo, kar enačimo strmo, se pravi, da če si boš dal v glavo, da boš ti zdaj šel peš do... Boš šel, ja. Poreča ti boš šel peš in ja. Če ti bo 300 ljudi reklo, da te bo eden na poti ubil, ti ne boš verjel in boš šel peš, ne? In pol se ti bo res nekaj zgodilo, boš rekel, a prav si imel. Tako da smo kar zahteven znak. Ja, pa pedantni. V luni pa v podznaku sem kozorog, tako da se kar lahko v to tega. Tako da evo, kozorogi, dajte mi povedal, če je res pedantni. Jaz ne vem za vas, ampak sovražim spremembe. Ampak ne v življenju, zdaj recimo, ne vem, če si jaz postavim igrače, tako, če mi en premakne igrače v levo, stres. Jaz moram dati tako, kot je bila. to se pa drugače pol meni podzna. To je že motnja. To je motnja, a samo ti veš, da vam jaz to tudi, to je controlling issues, so to. Jaz, ko sem bila mala isto, če mi je mama slučajno sobo pospravila ali pa igraljenico, ne? Ampak kot mali... Pa sem domov, pa sem to videla, sem vse zrušila, pa sem mogla iz znova narediti. Viš, kot mali ne. Kot mali sem bil pedanten, bom rekel, v vrtcu, se pravi hard pedanten. Jaz sem mogel imeti rob hlač
v sporedno z robom gat. Okay, to in no, nogavice, če si, če si imel dolge nogavice in ko sem dal na noge skupaj, so mogli biti ja. Ne, to je zdaj, vseeno mi je. Je pa zdaj res, recimo moje stvari, ko se jaz tu postavim in tako naprej. Mora biti vse tam Bog počno. Ne daj premakniti. Kot prvo bom opazil, da se premaknil. Pa znorav. Znorev ne, ampak bom... Živčne. Bom pogledal kakšno fotko, če imam slikano, aha, tako sem postavil in probal enako postaviti. Ja, to te ful razumem. Ampak to bom jaz tudi rekel, da krivim nekako... To, kar delam, zato ker pač imam rad estetiko, da zgleda, da je vse funkcionalno, da vse štima in potem ti to... Da sistem ti zmrda, ne? Na življenje tudi vpliva. Na vse, karkoli delaš, hočeš, da je tako, kot mora biti, ne? Čist... Samo to je delno si kontrol freak, samo to ni včasih slabo. A to je motnja, to je mislim, da motnja, to je že po moje tista obsesivna motnja, ker dejansko mora biti prav... v fucking milimeter, kot si si zamislil, ne. Ja, to je, in če to vidiš eno pikico težavo. Na avto, boš hitro šel po krpanju, boš obrisal. Pri nekem delu je to fajn met, ne, pri takih pizdarijah pa je to pol res naporno. Samo v sebi ti je naporno. Je. Ampak to je pač. Jaz sem zdaj videla par vprašanj, pa sem nekaj pozabila. Gremo. Ne, Evo, vidiš, kaj pravi, jaz sem kozorog in je vse res, tak neha, jaz nočem vedeti to. Ja, kozorog je... so kar kompleksni. Če je pač, jaz se bom umiri se, vse pravim, ne verjamem v kozorog, ne prebiram ga, ampak tako, ko recimo prebereš karakteristike za kozoroga, si pa rečem, ok, to pa imate prav. Ja. V kitajskem kozorogu sem pa mislim, da svinja... V kitajskem kozorogu? V kitajskem horoskopu. Rekel si v kitajskem kozorogu. V kitajskem horoskopu. Opice ali svinje? Kaj smo kozorogi? Oziroma rojeni v januarju. Ni to se na letnico gleda. A na letnico. Ja, opice ali svinje? Ja sem bivol ali nekaj takega se misli. To pa nas. Dobro, bivol je sveta žival. Hare Krishna. Joj. Hare Krishna. Zadič mi je glihen neko Hare Krishna knjigo prodal, pa sem bila tak, jaz tega ne bom brala. Pa mi je rekel, dovolje, če imaš to doma in pa sem pač kupila. Ja, sej. Tu mi Teksara piše, ki sem rekel, ne verjamem v kozorog, ne verjamem v horoskop. Viš, to je stream, blekneš, kar si bleknu, to je to. In tako da vsak je te pametnjakoviče bi pripeljal na stream, pa da vidimo, koliko ste pametnjakoviče. Tako da ja, bivol, se spomnim, ko smo enkrat... Pravici. Imeli smo en piknik, ko sem še treniral nogomet in smo si nekako delili ta piknik oziroma plac s Hare Krishna. Kaj bivol? No, da ti povemo temu bivolu. In Hare Krishna ima ponavadi tega bivola, vsa takrat so ga imeli s sabo. In so rekli, da če daš roko na njega in če bo začel se čudno obnašati, si slab človek. In potem smo vsi dajali roko gor. Ne. Ker pač... Mislim, jaz vem, da nisem. Samo v, zanima, v indijski kulturi je itak govedo, sve je ta žval, ne. In Bog ne daj, da kravi, tam kaj narediš. Krave šetajo, tako kot v Sloveniji mačke, tam šetajo krave. Ja, tam je sveta žival krava, to vem, tam jejo, zato govedene pa to nite. In tako da ja, in bivol je pač... Vljame benega kozoroga laško. Evo, vidiš, bravo, Ervin, lahko se izpeljemo tudi s to. Čeprav teh industrijskih piv ne maram. Piješ pivo? Ne, ne pijem pivo, ampak na tekmi, ne? Jo. Ko pa je tekma, ko pa Maribor igra, pa spijem točno pivo in mi ima takrat čist drugačen okus, kot bi šla. Kaj pa spiješ? Spilno si ne bi piva naročila nikoli. Kaj pa spiješ, laško? Sam. Zeleno barvo imaš na tekmi od Viol, od Maribor. Če pa je Union drugače smatran kot Olimpijino pivo, Laško pa kot Mariborsko. Ja, ampak zdaj je vse ista firma, tako da Union, Heineken, to je vse isto. Zdaj pravim, ne ni pijem, več, ne pade nič. Mi na pamet, da bi si pivo naročil, pa ko pa je tekma, pa veš, ko jaz gim to z družbo, pa kaj zdaj vsi si naročijo točno na pivo, kaj me zdaj glumila, tam jaz da sem, bi meni doli, ne vem, bombus. Jaz sem opazil, da... Petek, akcija. Ko gremo ven, pijem samo še pivo. Nič več ganega, ker avtomatsko mi ne paše. Veš kaj je meni dobro od žganega? Samo ni to tretirano nemče kot žgano. Ja, to te mandljeve tekile, ne, ko te fajn po glavi v zadnji rukne, ko sploh ne veš. Meni je papir, drugi dan me sicer minimalno boli glava, ampak me ne napije, da bi bil idiot. Ja, vino je, jeba. Poceni je in pač pitanje. Sicer pivo je pitno, ko ga dobiš v diskoteki, prve dve minuti, pa ga držiš v roki, ga itak se greješ, in je scavnica in ogabno.
tako da ga moraš hitro spiti. Sako, enim moškim dansko dobro, dobro pivo, to je meni fascinantno, ko gre on lahko na 10 pirov, ja. Pa mi je to dansko dobro, tega nem pa nikoli razumijem. To pa imam anketo za Instagram, če dejansko kdo uživa v okusu piva. Ampak govorimo o industrijskih pivih. To boš naredil anketo? O Laškem Unionu, se pravi ta piva, ki se industrijsko šopajo, postimo te Pale Ale in IPA, in te piva, kjer so mikropivovarne, kjer je res malo bolj okusno, ja, pa mešajo s sadjem. Tisto je res dobro pivo. Kako se še imate tudi drugače, kaj ime imajo? Maš Pale Ale, IPA. Ja, ampak kako se nasplošno tudi vrsti piva reče, no, da za mezgo. Ja, se ti pravi, eno pivo, eno vrsto je Pale Ale, pol je IPA, pol je IPA 2, potem je Blondi, Blond Pile, upam, da naštevam prav. Ja, ampak kako se jim v... Ne znam ti zapovedati, kako se reče. Kako se reče, načino pridobivanja tega piva je drugače, zato ima skupno to... No, ja, mislim, da se razlikuje... Ne morem se zdaj spomniti, kako se reče. Razlika je, vsako pivo drugače varijo. Mislim, to, da. To vem, ampak... Kraft. To ja, to se mi. Vsako pivo je drugače varjeno, mislim, da. In potem nastajajo... A se je napisal kraft, to se mi. Nastajajo taki okus in potem recimo mešajo malo sadjem. Celo zdaj sem pil pivo tudi iz s konopljo, ki ga dela Green Gold, zanimiv okus. Veš, men pa smrdi konopljo drugače. Ne, ni ima vonja po... To je brez THC-ja, ja, se pravi, to so samo, ne vem točno kaj, piše na pivo, pozabil sem. Jo. To so te mikropivovarne, ki v Sloveniji jih je itak... ogromno. To se je kar razpaslo zdaj. Sploh ta savinski konec, ne. In pa se prenos tu. Draga piva, ampak so pa dejansko okusne, evo priznam, to, je pa res, to so pa res dobra piva. Ta... Kako so ljudje navajani piti Laško Union, je to ful težko prepričaš v gostilnja, si pa začeli kraft piva naročevati. Jasno, kaj imamo to piti? Ja, daj mi Laško, daj mi Union. To ni pir. Ja. To so malo bolj... Največ kam je šlo najbolj nažice, ko sem še delala v gostilnstvu. Ko je rekel, daj mi pivo, ne? Ja. Pa eni smatrajo Union kot pivo, drugi pa Laško. A ja, moraš vedeti, ja. In pol sem rekla, ne, Laško, Union, pa mi reče pivo. In pol nikoli ne veš, ali pa zdaj tisti zagovarjam Laško, ne, jo, kako so mi živce pile. To nikoli te... več, Laura, zašla. Nikoli. To so tiste fore. Pivo je, kaj že? Pir je Laško, savnica od Kozoroga je Union, ali kaj so že pravili? Hvala Bogu, da sem daleč iz gostinstva že, ker se mi strgalo. Opa. Moja kužika. Cvili. Domov me naganja. Se ti modi, se zaključiva lahko. Ne, samo mislila sem, če bo kako vprašanje. Ajde, še kakšno vprašanje. Dejmo. Last chance. Hello, my friend. The best price for you, the best price. So te klicali Shakira v Egiptu, ko si šla na tržnico? Ne, nisem pošla na tržnico. Ki smo šli za Ksenijo na parasailing, pa smo 5 čovnov menjali do tistega čovna, ki je napol dansko dono padalo in smo bile že obe tak nervozne, na neko plažo so napelali, ko so bili sami domačini, jaz sem že bila tak tešna. Najjača stvar je iti na te tržnice, ker tu spoznaš toliko enih ljudi, to je najboljša stvar in to bi mogla iti v Egipta na tržnico. Pa bila sem jaz pred, ko sem bila otrok v Egiptu, že pa Tunizija, pa Džerba, pa to vse, ampak ni me nekaj vleklo za ven iz hotela, ker veš kaj je tudi ti? Mi smo le v Sharm el Sheikh delu, nismo le v Hurgadi zdaj, ne? In je ful bolj, so ljudje naporni tukaj pa v Hurgadi. Okay. Ni fajno, nismo pol hotele. Še na letališču so bili vsi tak čuti. Ne, tržnice moraš iti, to je, jaz bi cel dan hodil tam in se s temi ljudmi pogovarjal. Evo, en te sprašuje, 92 Samik. Ne vidim. Bi še kdaj sodelovala v kakšnem resničnostnem šovu? Niti ne, ker so me letos v dva klicali, pa kot vidite, sem še vedno tukaj. Ne, res. Kam pa so te klicali, če ni skrivnost? Za enega ne bi sploh komentirala, ker je brez veze, drugi pa je bil poruka na prvi pogled. Aha, ja zdaj poročila bi se. Ja, ne. Tina Dolinšek te sprašuje, a si res poznala Uno iz Sanskega moškega, ki je prišla z motorjem? Ali je bilo to zaigrano? Poznala sem jo, ja. Kdo je bil to? Ne vem, kaj je bilo to? Veš, kaj noter je bila enako, smo imeli neki nerazčiščen konflikt od zunaj. Okay. Mislim, nerazčiščen. Nismo se glih mogli videti najbolj. In glih na dve so skup našli, ampak niso vedeli produkcija, sem jaz pa poznama. Aha, tak, se pravi, da, ni bilo zaigrano. Ne, ker ono spod nima Instagrama, Facebooka, niče se nima, da niti niso mogli na TV-o povezati, na bilo kako, ja. Ni bilo zaigrano, ne.
97-letnik sem, ja. Takrat po barvat na blond pa v Egipti, jaz naravno drugače. Takrat sem že FIFA 97 igral. Ti si še, ti si se pa koma rodila. Kaj lahko za mjavkaš? Kaj? Kje piše to? Spodaj čist. A lahko za mjavkaš? A za mjavkaš? What the fuck, ne. Ne bom izle. Ne bom. Za mjavči? Ne. Evo sem jaz za mjavka. Upam, da imaš fetiš na mjavkanje. Še kakšno pametno vprašanje, dragi moji? Če ne lahko eno zmolimo? Neko pametno vprašanje, da odgovorim še. Hodiš v cerkev? Ne. Ne, dobro. Cerkev. Meni je cerkev stadion. Ma si hodila k veruku kod otrok? Ne. Nisem smela, a to mi ni pusto. Rekla je, ne boš v toto cerkev hodila. Pravilno. Bravo, fotel. Nije pusto. Rekla to, pa ko smo včasih, veš, ko je za neko noč, ko greš na žegn, ne? To ja. Je mi tako fajn, ko sem bila mala, neko oblekico. Jest, hvala za donacijo, za pir. Ja. Dejansko vzune, če si naročiš enega pale ale, zanj sem dal 7 evro za pir, tle v celju. Tako da ja, lik za pir je. Hvala ti. Kje se vidiš 10 let? Ne, sama več ne. Ajde, kje se vidiš? Ne vem, sama več ne vem. Vem samo, da hočem biti sam upam, da ne boš, finančno stabilna. Da ne boš taka z ustnicami, ne? Ne bom. Hočem imeti svojo hišo, dalje podjetje, finančno stabilnost pa hišo hočem imeti, kao pa ostalo pa ne vem, ker ne vem več, kaj hočem. No, cool. Upam, da ti se uresničijo vse tvoje želje. In da boš se z mojim kolegom Fatboy Lapo živela. Ne morem se družiti z Gregorjem, ker je v Ameriki, jaz sem pa tu, bomo se pa kmalo, upam, da videli. Če ne prej grem jaz tja na obisk, če ne pa... Gaja sprašuje, kje je Ava. Kaj je dejansko? Ava je doma. In zdaj grem k njima z Julijanom. Ava, to je Ava dela čevapčiče, ne? Ne, Jezus Kristus, Ava je moja prijateljca na duši. Ja, pa to je čevape dela firma Ava. Ave. A ave? Tisto je ave. Ok, pa sem se pa zmotla. Ajde, še, oh. Še da vidimo, kaj še sprašujete. Ave klobase, ja, ave. Ne vem, zakaj sem mislil, da je ava. To je za njen fant napisal. Ne vem, zakaj sem mislil, da je ava. To je za njen fant napisal, kako je ne zram. Mnenje o Šentjurju. Si bila kdaj o Šentjurju? Ne. Nisem, mam pa, mam pa... Ne, ne bom mu reklame delala. Ok. Ne, gospodu ne bom... Kurc ga gleda, tega ja, gospoda. Ja. Kaj zveš? Ne. Dobro. Ne vem, ne, res ne vem. Ajde, še gremo, hitro. Kje ste zdaj? Krucifiks. Pa vprašanj, še hitro po Laura gre, baj, baj, ja, po Laura ni gre. Več. Jaz se grem stuširat. Laura ni več. Nisem se stuširal, pizda od Julija. Kaj to spodaj čist? Glede na vso to dramo, ki je zdaj, kako imate mnenje? Je, to smo že ful... Jaz se probam malo izogibati drami, ki stojim glede vseh. Tako vete, večinoma. Glede drame z Ano pa Ksenjo na Ksenjini, glede Gregorja pa ostalih na Gregori, to je to kratko. Bo v torek povedala Ana več, oziroma ne, to sem si obljubil, da o tem ne govoriva. Ne, ne bova, evo, ne bova. Kurc pa te drame in kurc pa... kreganje in gor in to. Evo, Travica ti sporoča, da si super. Še na dve vprašanje odgovoriš in pol te spustim. Velja. Ker jaz tudi moram iti po tuš. In potem se fuknem na kauč, ko je en prasec. Da vidimo, kakšno so to dva naslednja vprašanja. Srbime. Evo, objemi love. Sprašuje, katera barva ti je najbolj všeč? Ne vem. Kaj te zem, bela, črna pa roza. Ampak ba je belo in črno sploh ne definirajo kot barva. I te bila roza. Ok, super. Laura, postavim pornic Ksenije. Ok, to ni vprašanje. Koliko kil si izgubila, si pojedala 10? Da. Da vidim še kakšno vprašanje, ki nisi odgovorila. Ajde, gremo. Toliko me ljudi sprašujo po Instagramu nekih stvari, pa pa imajo priliko, pa ne. Instagram. Bilo, kaj sem vse odgovorila. Mislim, vse. Vse bo odgovorila, evo. Uporabljaš erotične igračke? Ne! Joj!
tisti, ko ne vejo, zakaj se gre naj grejo pogledati od Roberta Roškara, ko je imel z mano dileme, vam bo vse jasno, kako hudo Laura tega ne uporablja. Okay. Ne, vprašam, ker sem imel par dni nazaj eno punco, ki se ukvarja s tem. Julijan, ne zajbavaj me več, ker me ne boš z dobenim življenju več sparčkal. Se pišejo, ne mara tega, naj pogledajo dileme, ha, ha, ha. Viš. Una, tista punca je rekla, tisti, ki misle, da ne marjajo, naj probajo in bodo... Ne bom. Ne bodo mogli nehati. Te pravim, da sem staromodna. To... Hvala obema, super sta, stanita pozitivna. Pozdrav nazaj in hvala tebi, oziroma ja, tebi, da si spremljala. Za Ksenijo to še na hitro odgovorila. Aj, hitro. Za Ksenijo smo se spoznali. Uf, že koliko let nazaj, ker je enkrat gospa, ko ona že bila prepoznavna, jaz itak ne. Mm-hmm. Avto je crknil v Mariboru, pa je šetala tam po industrijski coni, pa snemala, ne vem sploh, ki sem, avto mm-hmm. je crknil. In je šetala mimo firme, ko je imel takrat data v Mariboru še avto deli, ne pa avto glih crknil. Tada sem pol in napisala, da kaj rabi, bomo izrihtali. Lepo. Pa smo še imeli isto nohtarco, tak da. O, zelo pomemben podatek. Evo še Magis. Ampak to je še 7 let. Evo, to moraš še povedati. Kako bi dala otrokom ime? Deva reči, da čez en mesec imaš rok in devo reči prvo za fantka. Kako bi dala fantko ime? Ne povem. No, povej. Ne. Jaz imam dva imena že res od nekdaj izbrana za punčko in fantko. Ajde, hitro in s tem zaključiva stream. Punčki bi dala Liana, fantko Liana. Pa Liam ali Noel. Noel, ok. Zakaj? Da vem. Liana sem, oziroma za Liano vem, mama enkrat bila v bolnici na njej operaciji, pa so jo na mesto njenega imena napisali Liana, čeprav nekako okay. so dobili z njenega imena Liana. Jaz sem to videla kot otrok, pa mi je bilo to ful všeč. Liana, ne, pa bojo kopirali! Ah, si se rekla, da ne veš, če bi imela otroke, tako da... Dobro, cool je Liana, samo da ni PlayStation 6 in danes ne vem, kakšna imena vse daje otrokom. Kiana mi je tudi lepo. Kiana Kita Nura Mara in pol ne veš niti kako kličati tega otroka. Kaj? Ja ne vem, meni dajo po 4 imena, ne. Ni lepo Kiana. Kiana. Kitana, Mortal Kombat fans. Kiana. Kitana wins. Ne Kitana, Kiana. Ja, Kitana je poznam iz igrice. Dobro, Laura, si se zabavala? Zelo. Si. Nič, hvala vsem, ki ste spremljali, hvala vsem, ki ste sodelovali v klepetu, hvala vsem za donacije, hvala vsem, ki ste se naročili na moj kanal. Vidimo se, ta teden še ne vem, v torek imam Ano Pusovnik, v ponedeljek pa Komotar minuta. Tako da bomo govorili o avtih, za Ano bomo govorila. Vse preko. A ja, z Ano tudi lahko o avti govoriš. O ne avti, vemo, v katerih se vozi, pa za katere nima izpita. Tako da prihajajo zanimivi gosti. 5. septembra pride Nataša Pirc-Musar, kandidatka za predsednico države. Ena izmed. Kaj še prihaja? No, ne bomo vseh odkril, tako da se gledamo. Ostanite super fajn. Laura, kaj bi še eno sporočilo za konec? Samo jako. Samo jako, samo ljubezen. To je to. In jaz kot vedno, uzdaj se vse v svoje kljuse. Čau.